Šesti seji občinskega sveta v šestem mandatu, v sredo 10. junija ob 17. uri v sejni sobi občine Kranjska Gora. Ob tej priliki naj pozdravim vse svetnice, svetnike, sodelavce z občinske uprave in ostale prisotne. Jaz bi za to sejo kar predlagal pod prvo točko sprejem zapisnika prejšnje seje, pa dnevni red, in sicer bi kar prebral dnevni red, pa bomo pol sprejeli zapisnik prejšnje seje. Dnevni red danes obsega 14 točk, in sicer točke grejo po vrst takole. Prva točka je komisija za MVVI, imenovanje občinske volilne komisije. Druga točka, spremembe stanovanjskega programa občine za leto 2015. Tretja točka, dopolnitev načrta pridobivanja nepremičnin za leto 2015. Četrta točka, odlok o drugem rebalansu proračuna občine Kranjska Gora za leto 2015. Peta točka, odlok o podelitvi koncesije za opravljanje gospodarske javne službe zavetišča za zapuščene živali na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Šesta točka, pravilnik o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v občini Kranjska Gora za programsko obdobje 2015-2020. Sedma točka, končno poročilo o opravljenem nadzoru investicije Ljudski dom v Kranjski Gori. Osma točka, obravnava finančnih poročil volilnih kampanj ob lokalnih volitvah 2014. Deveta točka, priznanje občine Kranjska Gora za leto 2015. Deseta točka, prodaja nepremičnin. Enajsta točka, cene plakatiranja na oglasnih deskah občine Kranjska Gora. 12. točka, poročilo o opravljenih revizijah, 13. točka, vprašanje in pobude in 14. točka, informacije. Pa bi jaz kar glasoval o dnevnem redu, kdo prosim za potrditev dnevnega reda. Hvala. 14 za. Prišli bi kar na sprejem zapisnika prejšnje seje. Bi ga dal kar v obravnavo, če ima kdo kakšne pripombe, kakšne pobude na zapisnik pete seje. Vkolikor ne, bi prosil, če glasujemo za potrditev in sprejem zapisnika pete seje. 12 za. S tem je zapisnik potrjen, pa bi prišel kar na današnji dnevni red, in sicer prva točka dnevnega reda je imenovanje občinske volilne komisije, pa bi predal besedo podžupanu Blažu Knjižicu. Hvala za besedo, župan. Danes smo se člani komisije MVVI 16. uri sestali na 7. seji, kjer smo obravnavali dnevni red, pogled zapisnika 6. seje in imenovanje občinske volilne komisije. Komisija za MVVI izdala pozive za zbiranje predlogov za imenovanje občinske volilne komisije. Predloge so oddali Alpska lista Janeza Hrovata in Socialni demokrati Kranjska Gora. Po razpravi smo se odločili, da bo predsednica občinske volilne komisije Meta Pristavec, ki je tudi sodnica. V razpravi pa tudi smo se člani soglasno komisije odločili, da občinskemu svetu predlagamo v sprejem naslednji sklep. Sklep občinski svet občine Kranjske Gore, občinsko volilno komisijo občine Kranjske Gore imenuje Meto Pristavec, predsednica, podbreg 17A 428 Kranjska Gora, Miha Kersnika, namestnika predsednice, Delovska ulica 10 4281 Mojstrana,
Gidijo Košir Nolje, članica ulica Lojza Ljaža 9, Mojstrana, Mojco Kovačič, namestnica, članica Koroška ulica 7, Kranjska Gora, Jano Tajma, članica iz RC 17, Gost Mrtuljek, Ireno Pločak, namestnico, članica Gubela 42, Gost Mrtuljek, Niko Sušnik, članica Podkoren 11, Kranjska Gora, Katarino Ponjović, namestnica, članica naselja Slavka Črneta 33, Kranjska Gora. Predlagani sklep dajem občinski pripravljamo v potrditu. Predom dajem sklep na glasovanje in potrditev, bi prosil za vaša mnenja, pripombe, če ni nobene razprave, bi prosil, da potrdite ta predlagani sklep. Štačenica. S tem je sklep sprejet. Prišli na drugo točko, spremembe stanovanjskega programa občine za leto 2015. Da bi Lojza Jaklna, strokovnega sodelavca z občinske uprave, prosil za majhna pojasnila. Ja, hvala lepa. Decembra lanskega leta je občinski svet sprejel stanovanjski program, to je v skladu s stanovanjskim zakonom. V tem času pa je prišlo do ene pobude, ideje, o odkupu velike enonadstropne hiše v Mojstrani. Podobne ponudbe oziroma pobude se dogajajo večkrat, samo v tem primeru pa je specifika, ker gre za nekako prisilno, oziroma občina bi se s tem tudi sama sebi poplačala dolg oziroma plačila, ki jih je namenjala za plačevanje oskrbne cene v zavodu v višini približno 60 tisoč evrov. Tako bi za relativno majhen denar prišli do stavbe velike, kjer je možno narediti z relativno majhno investicijo 4 do 5 stanovanj. Seveda, to je ta postavka gradnja bloka v Mojstran, ki smo računali 700 tisoč evrov. Zdaj, v tem primeru bi na mesto 700 tisoč prišli na 146 tisoč 200. V tem znesku je všteta še priprava dokumentacije, gradbene dokumentacije za prenovo tega objekta in pa še istočasno za prenovo objekta na Dovjem 41. Na prihodkovni strani pa smo načrtovali 70 tisoč evrov od prodaje enega stanovanja oziroma stanovanja. Ta znesek bi se pa povečal na 171 tisoč glede na želje oziroma interese najemnikov občinskih stanovanj. Ker so to pač take spremembe, oziroma ker so bile te izhodišče napisane v stanovanjskem programu, gre pa za spremembe, je bilo treba ta stanovanjski program s tem popraviti. Hvala. Bi kar dal točko dnevnega reda na razpravo, pa bi prosil, če ima kdo. Jaz bi kot krajan krajevne skupnosti Dovje Mojstrana vprašal, kakšna je zdaj usoda zemljišča, ki je bilo prej namenjeno za stanovanjski blok v Fabriki, in kakšna je usoda poteka pridobivanja gradbenega dovoljenja za to stavbo, da nekje vidimo, kaj bo s tem prostorom v prihodnosti. Mislim, prostor je tam, kjer je, se nič z njemu ne spremeni. Tudi gradbena dokumentacija pridobljena ne pomeni, da po mojem gradnje bloka ne bo, ampak lahko se to zamakne za mogoče za kakšen čas.
če bi bila potreba in pa možnosti, bi še zmeraj verjetno lahko tudi gradili blok, če bi bilo to potrebno in pa tudi, če bi imeli možnost finančno. Ne? Gre samo za to, da je zdaj ena taka, bi rekel, realna, dost ugodna možnost vmes prišla, no? Ne napovedano. Ne? Hvala. Hvala, da bi se rekel. Zdaj, kar se tiče te parcele pa te ureditve fabrike, ker se na KS že res dolg časa prizadevamo, zdaj res je prišla na taka prilika, kot je tudi že bilo povedano. Vsa idejna zasnova, ki je mišljena za ureditev tega prostora v fabriki, ostane. Tako da, da se bo samo mečkan zamaknil, da to zadevo realiziramo s tem stanovanjem, pa bivšo osnovno šolo na Dovjem, potem pa mislim, da druga faza bo pa, ko je ta ureditev tega prostora v fabriki. Ideja ostane naprej, idejna zasnova je tudi narejena, tako da, da bomo tudi nadaljevali s tem projektom. Hvala lepa. Vesna. Hvala za besedo. Ja, jaz se glih s tem ne moram strinjati, da se sicer s predlaganim sklepom, da se nadomesti s tem nakupom stanovanjske hiše, ker to tle dejansko piše, da se pač postavka blok mojstra na v višini 700 tisoč evrov nadomesti. Namreč zakaj? Zdaj ne vem, kakšno je bilo dejansko mnenje KS-a in krajanov v enem poročilu. Mislim, da je gospod Žiga Židan izjavil, da pač krajani ne vidijo, da si ne želijo tega, ampak jaz mislim, da temu ni tako, to bo verjetno vedel tudi gospod Blaž, da so se zelo zavzemali, da bi se to območje uredil. Tako da, kar se tiče mladih, sem zasledila tudi, da pač ni potreb, mogoče res ne, na območju Dovje in Mojstrana so pa potrebe recimo mladih v Kranjski Gori, ki si želijo biti nekje blizu svojih, ali pa bom rekla mehen bliže svojim službam in tako dalje. Tako da, vem, da pač strokovne službe so zadevo proučile, da se ta nakup pač naredi, da se poplača tudi dolg za ta namen, samo moram upozoriti, glede na to, da gre verjetno za pač osebe, udeležence, ki so nekje pod, vsaj tako sem zgradiva, nekje zaznala, pod tem, bom rekla, centrom za socialno delo, da ti postopki, to bi sam v dobro občine rada upozorila, da trajajo dol časa, ko gre za odkup in ko gre za, bom rekla, ko se, ker je pač skrbništvo in preko centra za socialno delo, to so postopki, ki tečejo. In upam, da boste to potem tudi uspeli v letu 2015 nekako speljati. Ena zadeva, ki me mogoče še malo moti, je tudi ta cenitev stavbe, ki iz naslednje točke izhaja, da je bila narejena v letu 2013, kar je seveda verjetno zdaj na ta način boljšem položaju, ampak se pravi, ne morem se strinjati s tem, da se ta nakup nadomesti. Sem za nakup te stanovanjske hiše, sem za pridobitev novih stanovanj, vendar ne z nadomestitvijo. Tako da, tono, hvala za besedo. Hvala. Jure. Hvala za besedo. Vsekakor bom ta predlog podprl, ker boljš urabec v rok kot golob na streh. Kar se tiče same cenitve, ukolikor bo prišlo do nakupa, bo itak potrebno cenitu ažurirati, ne sme biti starejša od 6 mesecev. Že ob sprejemanju proračuna za leto 2015 sem opozoril, da je investicija v blok fabrika navidezna investicija, kajti na odhodkih je bilo planiranih 700 tisoč evrov, na prihodkih pa kar 550 tisoč evrov nepovratnih sredstev in 150 tisoč evrov kupnine za prodana stanovanja v istem bloku, takega razpisa in take možnosti, da bi v 100% financirali investicijo, sem takrat opozoril, da je ni in tudi zdaj opozarjam, je ni. Meni je žal, da v proračunu, v rebalansu proračuna ni prostora za začetek gradnje bloka v fabriki. V rebalansu sem predlagal, da bi
vsaj nekaj sredstev letos namenili, da se gradnja začne. Vsi vemo, da se v enem letu blok zgraditi ne more, ampak na ta način bi morda tudi nadaljevali prizadevanja krajevne skupnosti, krajanov, predvsem prebivalcev Fabrke, da se to območje uredi. Ne nazadnje, tudi takrat sem slišal pripombo strani gospoda Knifica, da se je namensko, pa kar je tudi dejstvo, prodala Langerjeva vila, zato da so se sredstva namenila za gradnjo bloka. Ampak imam eno vprašanje, na katerega mi je bilo sicer na novembrski seji odgovorjeno, da bo gradbeno dovoljenje v kratkem. Imam vprašanje, ali gradbeno dovoljenje za blok v Fabriki je, ali postopki so zaključeni oziroma, če niso, če tečejo normalno naprej. Seveda pa, ukolikor ne vidijo zadržkov za gradnjo petih oziroma šestih stanovanj v enostanovanjski hiši, ne vem, kakšni so okrog prostorski pogoji glede parkirnih prostorov in vsega, kar pritiče v stanovanjskemu objektu, ampak ukolikor teh zadržkov ni, seveda bom to spremembo podprl, kot sem dejal v uvodu, bolje vrabec v roki, kot kar golob na strehi. Hvala lepa. Bogdan. Ja, hvala za besedo. Zdaj, prav velikih strahov ni. Ugled stavbe je, se pravi, se je ugledal projektant, ki v bistvu vemo, kako je, ko projektant stopil v prostor, mu je najbrž 70% stvari jasno, ostalo pokaže geodetski posnetek terena. Tako da gre za relativno ugoden nakup in pa hkrati tudi investicijo in pa seveda cilj te investicije in pa rezultat bodo 4 neprofitne stanovanja in pa eno prehodno, namreč prehodno stanovanje nujno potrebujemo pravzaprav v primeru socialnih težav oziroma kakršnih koli problemov, dejansko imamo nikjer možnosti investiti v prehodno stanovanje pač upravičence oziroma stranke, ki se jim pač, oziroma občani in občanke, ki se jim pač to dogodi. Vemo pa, da ima življenje včasih čudna pota in je treba hitro odreagirati in zato bo to prihodno stanovanje še posebej dobrodošlo. Sam podpiram ta način sanacije in pa odkupa in hkrati v bistvu ne rešujemo samo problem stanovanjske problematike, ampak problem tudi, ki je omenjen v gradivu. In hkrati bomo seveda upoštevali to, kar je kolegica Vesna povedala, vse priporočila socialnih služb, da to speljemo tako, kot je potrebno, zato smo se tudi na ta način lotali. Seveda je pa prvi pogoj, da pač dopolnimo načrt, kot je že gospod Jakob povedal, in potem začnemo z projektom. Verjamem, da bo ta projekt veliko prej zaključen in predan v uporabi, kot pa projekt bloka v Fabriki, glede gradbenega dovoljenja. Pa kakor jaz sem seznanjen gradbeno dovoljenje za blokov moj strani je v pripravi, se pravi, nadaljuje se priprava dovoljenja. Hvala. Hvala. Mišli kar na glasovanje. Pomislim, da sta sklepa zelo podobna, da bi lahko glasoval kar v paketu. Bi prebral sklep 1. V stanovanjskem programu občine Kranjska Gora za leto 2015 se v poglavju 2 reševanje stanovanjske problematike občanov postavka blok mojstra na višini 700 tisoč nadomesti z nakup stanovanske hiše v mojstrani in gradbena dokumentacija v višini 146 tisoč 200 evrov. Ta sklep je vezan na sklep 2 v finančnem programu občine Kranjska Gora za leto 2015 v poglavju 4 finančne posledice prihodki se sredstvo od prodaje stanovanj v višini 70 tisoč evrov povečajo na 171 tisoč 680 evrov. Prosim, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. Bi šli kar na točko številka 3. Pa bi prosil Egidijo, da nam razloži to točko. No, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz bom nadaljevala pravzaprav nekje tam, ki je moj sodelavec predhodno končal.
ker pogoj za pridobitev neke nepremičnine je tudi potrebno spremeniti oziroma dopolniti letni načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem oziroma letni načrt pridobivanja nepremičnega premoženja. Zakon namreč določa, da je eden izmed pogojev, da se lahko nepremičnino pridobi ali pa z njo razpolaga, da je vključena v ta načrt. Zdaj načrt kot tak smo že sprejeli oziroma ste ga že sprejeli na seji občinskega sveta v mesecu decembru. Zaradi nastalih sprememb je pa treba zdaj ga v tem delu, kar se tiče nakupa predmetne nepremičnine, to se pravi stanovanske hiše na naslovu Delavska ulica 32 v Mojstrani, dopolniti. Gre za zemljišče, ki obsega 670 kvadratnih metrov. Na tem zemljišču stoji ta stanovanska stavba, kot vam je bila že predhodno pač povedana. Kar se pa tiče lastništva, je pa v zemljiški knjigi zdaj ena sama lastnica in sicer je podedovala eno četrtino že v preteklosti po svojem pokojnem očetu, tri četrt je podedovala ob zadnjem dedovanju po svoji pokojni mami, kateri smo mi tudi doplačevali socialno oskrbo in iz tega naslova je nastala tudi naša terjatev, ki je zdaj upisana kot hipoteka v zemljiški knjigi, če ste si pač pogledali zemljiško knjižni izpisek, ki je noter priložen, se to vidi. Mi smo se namreč v fazi postopka dedovanja dogovorili, da ji omogočimo, ker to je bila tudi želja dedinje, da stanovansko hišo v roku 2 let pač proda in iz kupnine od prodaje pa poravna dolg občini, v preostanku pa pač je imela ona namen, da si kupi zase eno enosobno stanovanje, v katerem bo pač lahko ona naprej živela. Mogoče bi sam toliko še pojasnila, no, so bile nekatere vprašanja pred tem. Stranka je popolnoma poslovno sposobna, tako da z tega vidika skrbništva pa samega postopka ne bo težav, a ne bo pa seveda jo treba sklepati v obliki notarskega zapisa pogodbo, tako kot smo tudi prvotno sklepali notarski zapis pogodbe za zavarovanje naše terjate s hipoteko zaradi neposredne izvršljivosti. Zdaj, potem po tej hipoteki se je tudi ta lastnica zavezala, da bo do srede leta 2016 svojo nepremičnino prodala in seveda občini poravnala ta dolg. V primeru, da se pač to ne bi zgodil, bi sledila neposredno izvršba, izvršilni postopek, kar pa lahko pomeni, da bi dejansko občina se, bom rekla, tudi v delu poplačala, ni pa rečeno, za kakšno ceno bi potem se uspelo to prodati, da bi še naši občanki, ki je pa tudi krati rešujemo njem pač socialni problem, omogočali, da bi tudi, bom rekla, na primeren način tudi sama v stanovanju zaživela. Zdaj, mi imamo oceno tega stanovanja res po cenitvi iz leta 2013, to pa zaradi tega, ker se je takrat cenitev mogla narediti v samem postopku dedovanja, ker namreč občina ima pravico, da preden se podeduje neka nepremičnina, pridobi delež nepremičnine v vrednosti, za katero je plačala sredstva iz našega proračuna. Ta cenitev se bo novelirala, ker po spremembah zakona o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti ne sme biti cenitev starejša od leta dni, prej bilo to 6 mesecev, zdaj je to leto dni in vsekakor bo v tem primeru šlo na nižjo vrednost, glede na to, da vemo, da se je vrednost nepremičnin v tem času znižala oziroma padala, je pa obenem tudi vrednost same nepremičnine padala, ker hiša pač ni bila že daljši čas vzdrževana, tako da mislim, da bo pač cenitev še primerno nižja. V sami cenitvi dokončni vas bomo pa poj takrat seznanili, ko bo naslednja seja in ko bomo imeli to cenitev pripravljeno v zvezi z samim odkupom te stanovanske hiše. Zdaj, v gradivu sem vam bolj podrobno stvari obrazložila, tako da zdaj tlele posebej ne bi izpostavljala stvari, če pa mogoče koga v zvezi s tem še kaj zanima, me pa lahko povprašate, sem pa tudi pripravljena posredovati odgovor. Hvala, Lidija. Ima kdo kakšne pripombe, razpravo? Če ne bi šli kar na glasovanje,
Prosim, če glasujete o predlaganem sklepu, ki se glasi: sprejme se dopolnitev načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem občino za leto 2015, in sicer v delu načrta pridobivanja nepremičnin, ki se dopolni z nakupom nepremičnine s parcelno številko 1276/7 KO 2171 DOE. Prosim. 16 za. Hvala. Mišli kar na točko 4. Odlok o drugem rebalansu proračuna občine Kranjska Gora za leto 2015. Pa bi Moniko Jakar, našo financarko, prosil za kratko obrazložitev rebalansa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot sta sodelavca že povedala, zaradi spremembe stanovanjskega programa pa načrta prodaje, smo popravljali tudi proračun občine in tako pripravili predlog druga rebalansa, v katerem so prihodki nižji za 541.320 evrov, in sicer so znižani pač predvideni prihodki so financiranje gradnje bloka v Mojstrani in prodaje stanovanj ter zvišan prihodek po zapuščinskih postopkih pokojnih oskrbovancev v domovih za starejše občane. Tudi na odhodkovni strani smo potem za isti znesek znižali stroške, in sicer v letu 15 ni planiranega odhodka za gradnjo bloka v moji strani, v manjšem obsegu se bo izvedla sanacija Jasne in Gorniško-plezalnega centra Grančišče. Dodani pa so odhodki za preureditev hiše v moji strani, občinska stanovanja, za projekt obnove stare šole na Dovjem, za sprehajalne poti Lek Jasna Erika v Kranjski Gori ter dodatna sredstva za vzdrževanje poti k Martuljškim slapovom. Dodana so sredstva za počivališče za avtodome, za igrala v Mojstrani in opišnici pri Leku v Kranjski Gori, za udarne jame, mulčanje, obnovo trga v Kranjski Gori, obnovo cest, za sneževanje tekaških poti, potrebe urejanja gorskih kolesarskih poti, razgledne poščadi nad Dovjem v Podkoranu in Ratečah, za obnovo stebrov razglednega stolpa v Zelencih, za sofinanciranje nakupa igral za vrtec v Ratečah ter za projekt obnove kleti v osnovni šoli 16. decembra v Mojstrani. Presežek odhodkov na prihodki se bo kril s presežkom preteklih let. Predlog drugega rebalansa proračuna občine Kranjska Gora je uravnotežen. Hvala. Je kakšna razprava? Bi se kdo prijavil? Jure? Meni je žal, da bom spet to ponovil, ampak vemo, da je obnova od popornega zidu v Ratečah nuja, pa bi si želil, da si to vsaj zabeležite, da bojo ljudje vedeli, da o tem morda razmišljate, pa da se v prihodnjem letu uvrsti v proračun, če naveste, kje je oporen zid, projektna dokumentacija je pridobljena. Drugo je nadaljevanje urejanja vodooskrbe. Mislim, da si Korenci zaslužijo, da bi vsaj projektna dokumentacija se začela izdelovati pa pripravljati odkup zemljišč. Ampak ta rebalans bom podprl čisto preprostega razloga, ker je noter kar nekaj stvari, ki so dobre. Bi se pa v tej priliki spomnil tudi na to, da je vrtec Rateče prejel donacijo s strani Mercatorja v višini 1000 evrov, ker so si pa želeli postaviti hiško za igrati na vrtu. So se obrnili oziroma smo se obrnili na občino in vidim, da je v predlogu rebalansa tudi 500 evrov dodanih za nakup te hiške in mislim, da bojo vrtečani zelo veseli, če bomo ta rebalans sprejeli. Hvala lepa. Še kdo? Vesna. Hvala za besedo. Jaz sem bila skeptična, ali bom podprla ta rebalans ali ne. Dejstvo je, da nekaj stvari v tem rebalansu je pomembnih,
za turizem predvsem, ampak me pa, bom rekla, moti glede na to, da ni predvidene gradnje bloka v Mojstrani, da se večji del teh denarnih sredstev z rebalansom ne prerasporedi na območje krajevne skupnosti DOE Mojstrana. Namreč nekako mislim, da smo vsi tukaj nekje zauzeti, da se nekako pač, da smo za enakomeren razvoj vseh krajev v občini, zato ker ima pač vsak občan pravico, da živi v nekem urejenem, pa mogoče tudi razvitem kraju. Ne smemo pa zdaj pristati na to, da bojo delitve, pa da bojo razlikovanja, ker ne nazadnje smo pač vsi občani iste občine. Tako da bi mogoče za obodoče bi mogli pač z rebalansom ali pa, ko delamo rebalansa, ko delate, ko ga sestavljate, upoštevati mogoče malo bolj želje tudi občanov, krajanov in pa tudi nekako zagotoviti en uravnotežen s finančnimi sredstvi na en uravnotežen in enakomeren razvoj vseh krajevnih skupnosti. To bi bila moja pripomba, bom pa podprla zaradi drugih stvari ta rebalans. Hvala. Hvala. Žiga. Hvala za besedo. Jaz sem vesel, da imamo končno župana, ki ima eno vizijo in ki ima v predalu projekte, tudi v primerih, ko se eni večji projekti nekoliko zamaknejo, kot je bilo že rečeno v drugi točki dnevnega reda. Zato bom seveda ta predlog rebalansa podprl. Mislim, da so projekti dobri, pa da vsem niso tako, ne, da niso tako neuravnoteženo razporejeni, kot kar je bilo prej rečen. Bi pa mogoče tukaj na tem mestu povedal še nekaj. No. Kot predsednik odbora za gospodarstvo in gospodarske javne službe se čutim dolžnega, da članom odbora pri določeni točki, ki jo odbor obravnava, pač pojasnim, kakšna je situacija na posamezni stvari. Enako je bilo tudi pri rebalansu proračuna. Kot mi je znano, je gradna samega bloka Mojstrani zastala tudi zaradi določenih nasprotovanj, ne bom rekel vseh krajanov Mojstrane, ampak tistih, ki se jih to območje recimo nekoliko bolj tiče. In zakaj si ne bi tukaj vzeli nekaj več časa, da se tudi mogoče te stvari razjasnejo in seveda realizirajo nekoliko kasneje. Tako da me je malo zmotil, da se je pač to nekoliko vzeli iz konteksta. Je pa tako, da kakor sem že rekel, odbor za gospodarstvo deluje z enim velikim ranom, kar se lahko pogledate tudi na, v zapisniku zadnje seje. In naša želja je, da v bodoče postanemo še bolj operativni in da tudi bolj tesno začnemo sodelovati samo občinsko upravo. Tako da, tudi to za enkrat. Hvala. Ja, preden bi pač dal sklep na glasovanje, naj zaključim z mojo miseljo. Vsekakor je blok v moji strani ekonomsko pač veliko večja operacija, veliko večji projekt in ta hiša, ki se nam zdaj pač ponuja, ki jo bomo pač sanirali, preuredili v 4+1 stanovanske enote, bo po občinskem programu za 5 let zadostil tist normativ, ki ste si ga v prejšnjih sklicih že zastavili, se pravi izgradnjo ene bivalne enote na leto. S tem, da je v tem delu noter, v tem denarju tudi projekt za adaptacijo, sanacijo
stare šole na Dovjem, kjer bomo tudi pridobili minimalno 2-3 stanovanja. Mislim, da imamo tukaj 7-8 stanovanj novih za relativno nizko ceno na objektih, ki so potrebne sanacije in ki pač tudi kazijo okolico in v Mojstrani in v Dovjem, tako da mislim, da tle ni smiselno primerjati enega bloka, ki bi koštal bliz milijona evrov, mogoče bi tudi to presegel in mogoče dobil 7-8 ali maksimalno 9 bivalnih enot za denar, ki bo bistveno manjši in efekt, ki bo po mojem bistveno višji. Pa to je moje mišljenje, ekonomsko, podjetniško gledano, bi pa prosil, če glasujemo za sklep, ki se glasi. Sprejme se odlok v drugem rebalansu proračuna občine Kranjska Gora 2015 z obrazložitvami in načrt razvojnih programov za obdobje 2015-2018. Pa bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. Soglasno. Bi prešli na točko 5 in sicer odlok o podelitvi koncesije za upravljanje gospodarske javne službe zavetišča za zapuščene živali na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Bi prosil našo sodelavko Vesno za kratko razlago. Hvala za besedo, župan, in vsem prav en lep pozdrav. Zakon o zaščiti živali v 27. členu določa, da je zapuščenim živalim pač treba pomagati in jih namestiti v zavetišču. In na osnovi teh določil zakona ste na 4. seji občinskega sveta obravnavali in sprejeli odlok o načinu upravljanja lokalne gospodarske javne službe, ki pa je osnova za obravnavo in sprejem tega koncesijskega akta, ki opredeljuje sam postopek, kako to poteka. Koncesija je v bistvu predvidena, da se bo razpisala za obdobje 5 let. Bi pa sam povedala, da se ta služba že sedaj izvaja in sicer v obliki neposredne pogodbe. Finančnih posledic samih dodatnih za občino ne bo, kajti že vrsto let se to izvaja, kar pomeni, da v bistvu mi kot občina usklajujemo zgolj svoje predpise z veljavno zakonodajo. Zdaj samega postopka vam jaz ne bi pravilnika tukaj razlagala, ker je v gradivu, če ima pa kdo kakšno vprašanje, bi pa odgovorila nanj. Hvala. Bi kar dal točko na v razpravo, pa če se kdo prijavlja. Medam. Bi dal na glasovanje sklep oziroma predlog odloka, ki se glasi takole. Sprejme se predlog odloka o podelitvi koncesije za upravljanje gospodarske javne službe zavetišča za zapuščene živali na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Pa bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala, bi prišli kar na točko 6, pa bi še enkrat prosil za kratko razlago Vesno. Ja, pod 6. točko današnjega dnevnega reda pa je pripravljen predlog pravilnika o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v občini Kranjska Gora in sicer za programsko obdobje od leta 2015 do 2020. Tukaj moram poudariti, no, da imamo mi kot občine oziroma vse lokalne skupnosti izredno, bom rekla, omejene pogoje, kajti držati se moramo vseh evropskih uredb in predpisov.
tako da bom rekla, kakšne svoje ukrepe, ki bi jih radi bom rekla, podpirali na našem območju, nam te uredbe ne dovoljujejo. Zdaj, sami ukrepi so, bom rekla, zelo podobni, kot je bilo že to v preteklem programskem obdobju. Sam pravilnik pa je sestavljen v bistvu iz treh sklopov in sicer prvi sklop se navizuje na pomoči primarnega oziroma osnovnega kmetijstva in ta del pravilnika, bom rekla, je potrebno uskladiti in ga tudi potem potrdi ministrstvo za kmetijstvo. Drugi del pravilnika se navizuje na dopolnilne dejavnosti in gozdarstvo in so to tako imenovane pomoči de minimis. Te pomoči je potrebno uskladiti in pa priglasiti na ministrstvu za finance. To mnenje smo že pridobili in je tudi preloženo k gradivu. Tretji sklop pravilnika pa je namenjen ostalim pomočem, ki se v bistvu sploh ne štejejo kot državne pomoči. To so pa v bistvu pomoči, ki so namenjene štipendiranju oziroma šolanju naših bodočih nosilcev kmetij in pa podpore delovanju društva, ki delujejo na območju občine Kranjska Gora v okviru kmetijskih in pa gozdarskih panog. Zdaj z ministrstvom za kmetijstvo smo pravilnik že tudi skoraj uskladili, mnenja nam žal do danes ni uspelo pridobiti, čeprav ga že pripravljajo. Je pa v bistvu sprejeti pravilnik pogoj, da pripravimo in objavimo razpis, na osnovi katere bojo kmetje v bistvu lahko prijavili svoje investicije. Poudarila bi pa samo toliko, da je pri teh državnih pomočeh eden od zelo pomembnih faktorjev v bistvu ta spodbojevalni učinek, kar pomeni, da kmet z investicijo ne sme pričeti, preden komisija, katero jo imenuje župan, ne odpre vlog in v bistvu da morajo prejeti sklepe o predvideni višini dodeljenih sredstev. Šele takrat je pač prejemnik upravičen, da te dodeljena sredstva pridobi. Zdaj, če ima kdo še kakšno vprašanje, bi odgovorila podrobno pa samega pravilnika, ker je kar dost obsežen, ne bi razlagala. Edino mogoče bi sam še toliko povedala, no, da smo vključili vse možne ukrepe, ki so nam bili na razpolago z razpisom, a ne se bo pa pol v sodelovanju s komisijo razpisali tiste ukrepe, ki so za našo občino najbolj pomembni. Hvala, Vesno. Bi dal kar točko razpravo, pa če bi se kdo prijavil, prosim. Franci? Ja, ta razpis je čisto ponarjen, se je, kakor je že Vesna povedala, je pa od države vse določen, koga žihr pa koga ne. Zdaj nas država mejhen okrog prenaša, ker vlik nam predpisuje, koga nas smeš, pa vlik nam jemlje, zraven nam pa pstejo sam še dvori po domač rečen. Tako da s telmo se bo treba še dostkrat kaj ukvarjati, pa, ker tle so posledice tudi stare hiše, stare domačije, ki jih je enkrat že propadlo, pa je škoda, da vše. Dobro, to samo. Hvala. Jura. Ja, jaz bi se s tem strinjal, dejansko tukaj občina ima zelo zvezane roke. Pravilnik je tudi zelo obsežen in kar zahtevno branje. Imam pa eno vprašanje, ki se nanaša na šesti člen, prvi odstavek, tretja alineja, v kateri je zapisan šesti člen govori upravičenci do pomoči in izvajalci storitev. Upravičenci do pomoči so, pa ne bom vsega našteval samo tretjo alinejo, pravne in fizične osebe registrirane za upravljanje dejavnosti cestnega tovornega prometa. Pa prosim za pojasnil, kje je to v povezavi s kmetijstvom. Nekako mi to v pravilniku subvencioniranju
oziroma v dodeljevanju spodbujanja razvoja kmetijstva in podeželja ne paše, no, vidim to, imam, vidim ta vprašanje. Ja, bi kar odgovorila, no. Pač na ministrstvu so to predlagali, v bistvu, da se vključi, kajti so primeri, da je, ima pač lahko to na našem območju ni, ampak ne, so tudi večje kmetije, ki imajo tudi posamezniki na teh registrirane razne, bom rekla, dopolnilne in pa SP ali kakšne druge pravne oblike in so to, bom rekla, mešane kmetije, ki se zraven ukvarjajo, bom rekla, lahko tudi ali s prevozom lesa, ali s prevozom mleka ali kakšne druge dejavnosti. In iz tega razloga ne je ta alineja je tudi vključena. Hvala. Ima še kdo kaj? Drugač bi jaz pač dve misli dodal, preden dam pravilnik na glasovanje. In sicer dolina, naša občina, brez kmetijstva, brez urejenega podeželja, ne bo več to, kar je zdaj. In v naslednjem letu, v naslednji finančni perspektivi občinski, moramo zagotoviti na vse pravne načine pomoči, ki bojo lahko pomagale kmetom, vsem, ki se pač preživljajo s kmetijstvom, da bojo lažje razvijali svoje dejavnosti, da bojo lažje obnavljali hiše, da bojo deležni nekega posluha strani občine, pa bomo mogoče po vzoru kakšnih občin v Sloveniji uvedli vsaj sredstva za pomoč pri saniranju fasad, mogoče kritju stroškov za gospodarske objekte in podobno. Jaz mislim, da je letos mogoče za mene še prezgodaj, nisem še niti še nisem spoznan z tako obsežno problematiko, kot je samo kmetijstvo in obljubljam, da bom naredil vse, da se bo kmetijstvo razvijal enakomerno z turizmom in gospodarstvom v celi občini, tako da bomo s pravnim službam poiskali vse možne načine, da se kmetijstvu pač pomaga tudi izven teh določenih zakonskih določil, ki nam jih predpisuje država. Pa, da ne bom predolg, bi šel kar na, bi dal ta pravilnik na glasovanje in sicer pravilnik, sklep se glasi takole. Sprejme se pravilnik o ohranjanju in spodbujanju razvoja kmetijstva in podeželja v občini Kranjska Gora za programsko obdobje 2015-2020. Pa bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala. Sklep je soglasno sprejet. Hvala, Vesna. Pa bi prosil kar predsednika nadzornega odbora, gospoda Plavčka Robija, da bi dal neko poročilo, končno poročilo o pravnem nadzoru investicije v ljudski dom v Kranjski Gori. Pa bi kar prosil. Hvala lepa in lep pozdrav tudi z moje strani, v mojem imenu in pa imenu članov nadzornega odbora. Pred vami je končno poročilo, prvo končno poročilo nadzornega odbora v novi sestavi, ki ga v tem mandatu sestavljajo jaz, Robert Plavčak, kot predsednik odbora, Marija Falek Zupančič kot članica, Lorna Resman kot članica, Špela Volk kot članica in pa Jože Lavtižar kot član. Kot vidite, iz same sestave se mešajo izkušnje, mladost in pa zagnanost, ampak moram reči, da smo se kar dobro ujeli in dobro zastavili, čeprav smo se lotili zadeve, ki je kakor toliko obsežna in pa dosti zahtevna. Predmet investicije je bila torej ljudski dom v občini Kranjska Gora in sicer smo se posvetili nadzoru od začetka
praktično takrat, ko je bila ta zadeva prvič omenjena in njegova idejna zasnova, ter do začetka gradnje. Kaj je bil namen? Namen nadzora je bil, da ugotovimo pravilno poslovanje občine v tem delu, kako in na kakšen način je pač potekala investicija. Iz samega poročila lahko vidite, da je bilo pregledano kar nekaj dokumentacije. Ta dokumentacija je dokaj obsežna, navedena je tudi v zaporedju, v samem poročilu. Začeli smo s kratkim opisom in pa predstavitvijo projekta, kjer lahko razberete, kako je pravzaprav projekt potekal skozi ta čas od samega njegovega začetka za dnem 1.3.2011 pa do začetka same gradnje. V tem delu so bile naše ugotovitve sledeče. Občina je pri pripravi dokumentacije upoštevala veljavno pravno zakonodajo in postopke vodila v skladu s tem pravnim redom. Novelirala je potrebno dokumentacijo zaradi ponovnega kandidiranja na javni razpis za pridobitev sredstev. Preverili smo plačila. Plačila so bila izvajalcem plačena v skladu z sklenjenimi pogodbami in po rokih, tako kot je bilo to določeno. No, med drugim tukaj smo pa tudi ugotovili, da ni bilo sklepa oziroma imenovanja projektne skupine za pripravo idejnega projekta. V nadaljevanju pod točko 1 smo upravili pregled javnega naročila v celoti. Kakšni posebnosti pravzaprav znotraj tega nismo ugotovili, razen v tem delu, kjer je bila ugotovljena računska napaka, smo ugotovili, da je bila ta narejena oziroma upravljena v obliki zapisnika, gre bolj za formalnost, kot pa za kakršnokoli drugo napako in ne v obliki izjave in ki ni bila podpisana strani naročnika, temveč samo ponudnika. Potem so bile naše ugotovitve v tem delu takšne, da je bil javni razpis izveden v skladu z veljavno zakonodajo s področja javnih naročil, da pa med drugim občina ni upoštevala priporočila Sveta za spremljanje javnih naročil Inženirske zbornice Slovenije. Na to temo je bilo sicer nekaj dokumentacije in pa nekaj komunikacije. Občina je odgovarjala, da je v zvezi s tem vodila postopke v skladu z 49. členom, ki določa zakon o javnih naročilih, kdaj in kako mora naročnik preveriti neobičajno nizko ponudbo. Mi smo ustrajali na svoji navedbi, da to sporočilo oziroma priporočilo ni bilo upoštevano, predvsem v tem delu, kjer so oni pač pogledali to javno naročilo in dali svoje stališča in pa izračun po merilih takratne izračunane primerne cene. To je pravzaprav v pomoč naročniku, lahko se pa naročnik drugače odloči in ravna pač tako, kot je potrebno in vodi postopke naprej. V nadaljevanju smo pregledali sklep v začetku postopka javnega naročila in so dokumentacijo, razpisno dokumentacijo, postopek izbire projekta obnove ljudskega doma. Pri tem kakšnih posebnih ugotovitev ni bilo, ugotovljeno je bilo, da je vse tekalo z razpisnih rokih in pa tako, kot je bila zadeva zastavljena. Pregledali smo tudi vlogo za sofinanciranje projekta obnove ljudskega doma. Tudi v tem smo naredili kratek povzetek. Enako tudi glede pregleda pogodbe o sofinanciranju. Tudi tukaj so bile ugotovitve enake, da je bilo vse v rokih urejeno in pa objavljeno tako, kot zahteva veljavna zakonodaja. V nadaljevanju je sledil tudi pregled kontnih kartic in pa proračunskih postavk po letih investiranja. Tudi tukaj na tem področju praktično kakšnih posebnih ugotovitev z naše strani ni bilo. Ugotovljeno je bilo, da so bili postopki izpeljani pravilno in skladno s finančnim poslovanjem občine. Na koncu koncev, če zaključim, lahko ugotovimo, da pri preverjeno dokumentacije morebitnih kršitev nadzorni odbor ni ugotovil. Pregledana dokumentacija je bila vodena vzorno in pa sistematično, enako tudi postopki, tako da je bilo vse transparentno in pa veljavno s pravnim redom. Enako finančno poslovanje, tako da v zvezi s tem nadzorni odbor ni ugotovil nobenih nepravilnosti. Opažene so bile pa tiste pomanjkljivosti, kjer smo jih že navedli, glede tega so bila dana tudi določena priporočila. V zaključku naj še povem, da je način dela nadzornega odbora, da pregleduje tisto, kar je bilo narejeno, ne da svetuje, ne da revidira in da ni revizijski organ, kot mogoče si nekateri to drugače predstavljajo. Namen in način končnega poročila je predvsem ta, da se preveri
zakonitost, smotrnost in pa pravilnost poslovanja ter poraba javnih sredstev. V to smer smo mi začeli te postopke in jih bomo tudi na tak način nadaljevali. Hvala lepa. Hvala, Robi. Bi dal kar predlog sklepa na glasovanje. In sicer sklep se glasi. Občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil s končnim poročilom o opravljenem nadzoru investicije Ljudski dom v Kranjski Gori. Pa bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala. Hvala, Robi. Prehajamo na 8. točko, obravnava finančnih poročil volilnih kampanj ob lokalnih volitvah 2014. Pa bi prosil kar Vesno, da nam točko mečkam predstav. Dobar dan, tudi v mojem imenu. 6. točka je namenjena seznanitvi občinskega sveta s finančnimi poročili volilnih kampanj. In sicer zakon o volilni kampanji določa, da mora organizator volilne kampanje predložiti predstavniškim organom lokalne skupnosti, se pravi občinskemu svetu, in tudi se poročilo o zbranih in porabljenih sredstvih za volilno kampanjo do dneva, ko smo pisali to gradivo, oziroma do današnjega dne so prišla poročila organizatorjev, ki so v prilogi. Občinski svet je v bistvu s temi poročili samo seznanjen, kakšne pri poročilu odločitev ne more da pozdraviti vprašanje. Prosim. Hvala. Ima mogoče kakšno vprašanje, opažanje, nejasnost? Če ne, bi dal predlog sklepa na glasovanje in sicer sklep se glasi. Občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil s poročili o zbranih in porabljenih sredstvih za volilno kampanjo za lokalne volitve 2014, ki so jih predložili za volitve župana Darja Hrovat, Jure Žerjav in Bogdan Janša. Za volitve članov občinskega sveta Janez Hrovat, Alpska lista, lista Jureta Žerjava, stranka Mira Cerarja, Nova Slovenija, krščanski demokrati, demokratična stranka upokojencev Slovenije, Slovenska demokratska stranka, socialni demokrati, Slovenska ljudska stranka in neodvisna lista Za našo dolino gre. Pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. S tem je sklep sprejet. Bi šli na točko 9 in sicer priznanje občine Kranjska Gora za leto 2015, pa bi prosil predsednika komisije za priznanja Joža Dolžena, da nam točko predstav, da nam pove, kako so se odločili. Hvala lepa, župan, za besedo. Na seji, prvi seji žiri za priznanja v sestavi moja osebna prisotnost Ksenija Brajič in Bojan Makovec. Imeli smo samodnevni red, pregled prispelih predlogov za priznanje in razno. Smo pa v skladu s 5. členom poslovnika v delu žirije za priznanje občine Kranjska Gora ugotovili, da so v roku določenem z razpisom do 12. maja 2015 do 12. ure prispele 3 pisemske ovojnice. Prav tako so člani žirije v skladu s 6. členom poslovnika v delu žirije ugotovili smo, da so predlogi prispeli v roku, da drugih predlogov ni bilo. Sledilo je odpiranje pisemskih ovojnic. Glede na to, kako so bili časovno vloženi na vložišču in sicer od tiste, ki je prispela prva, do tiste, ki je prispela zadnja. Vrstni red odpiranja je bilo, predlagatelj je bil Društvo pokojnicov Dovje Mojstrana 6. 5.
15 Zlati grb po pošti. Drugo, predlagatelj Planinsko društvo Gost Matulk, priznanje občine po pošti. In pod tretjo, 12.5. Planinsko društvo Dolje Mojstranja, priznanje občine osebno. No, člani žirije smo obravnavali vse predloge za priznanje občine Kranjska Gora in seveda po razpravi smo člani žirije sprejeli naslednje sklepe, ki jih tudi predlagamo občinskemu svetu, da jih sprejme. Sklep občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje Zlati grb občine Kranjska Gora Mirku Rabiču, Dolje 43, Mojstrana. Drugi sklep, občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje občine Kranjska Gora Otilije Mertelj, Zgornje Rute 10, Gost Martuljek. In pod tretji sklep, občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje občine Kranjska Gora Matevžu Krznariču, Veliki Breg 8, Mojstrana. No, to smo mi predlagali in bi prosil v zvezi s tem, da se opredelite na te naše predloge. Hvala, Joža. Je mogoče na to točko dnevnega reda, ki razprave, bi se kdo prijavil, diskutiral. Če ne, bi dal te dva sklepa, kar v paketu na glasov. Te tri sklepe, kar v ne, bomo šli po posamično in sicer bi dal prvi sklep na glasovanje. Sklep pa se glasi. Občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje Zlati grb občine Kranjska Gora Mirku Rabiču, Dolje 43, Mojstrana. Prosim, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. Sklep je soglasno sprejet. Drugi sklep bi se glasil. Občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje občine Kranjska Gora Otiliji Mertelj, Zgornje Rute 10, Gost Martuljak. Pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala, sklep je soglasno sprejet. Tretji sklep se glasi. Občinski svet občine Kranjska Gora podeljuje priznanje občine Kranjska Gora Matevžu Krznariču, Veliki Breg 8, Mojstrana. Pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala, sklep je soglasno sprejet. S temu smo zaključili točko, ki se glasi o občinskih priznanjih za leto 2015 in prehajamo na 10. točko dnevnega reda, prodaja nepremičnin, pa bi spet prosil našo pravnico Lidijo, da nam pove v parih besedah tudi to točko. Ja, zdaj pri tej točki bi pač rada povedala, da bomo danes obravnavali na tej seji predvsem obravnavo prodaje zemljišča, ki je navedena pod prvo točko, drugo in tretjo točko bomo pa preložili na naslednjo sejo, zaradi tega, ker so se pač pojavile še nekatere vprašanja v zvezi z služnostmi zaradi potekov komunalnih vodov na teh parcelah, tako da bomo čist dokončno poročili in pa dokončen predlog posredoval na naslednjo sejo. Zdaj, kar se tiče prodaje nepremičnin, več ali manj ste že bili do zdaj seznanjeni, da nam zakonsko podlago daje sprejet zakon o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti in na podlagi tega zakona sprejeta uredba. Poleg tega mora biti nepremičnina vključena v načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem, če gre za pač pridobivanje v načrt pridobivanja nepremičnega premoženja, kolikor gre za razpolaganje, pa v načrt razpolaganja nepremičnega premoženja.
Zdaj pod prvo točko imate obrazloženo prodajo zemljišča s parcelno številko 2073/38 katastarska občina Dovje. V naravi to zemljišče predstavlja funkcionalno zemljišče pri stanovanjski stavbi z naslovom Dovje 5. Praktično je to bivša čuvajnica ob nekdanji železniški progi. Tisti, ki bolj poznate pač to območje, je to po domače v Kamnah. Mi smo imeli to nepremičnino že predhodno večkrat v načrtu prodaje, vendar do realizacije ni prišlo, predvsem iz razlogov na strani kupca. Bil je problem finančna sredstva in pa še nekateri drugi problemi. Tako da po ponovnem pogovoru z njim smo se zdaj pač dogovorili oziroma se je odločil, da bo pristopil k odkupu tega zemljišča. Ker samo nepremičnino, to se pravi stanovansko stavbo, je predobil že na podlagi stanovanskega zakona od bivše občine Jesenice, kjer je kupil stanovanje, ki ga je imel v najemu. Razlika je bila pravzaprav samo ta, da je šlo za stanovanje v enostanovanski stavbi, bivši čuvajnici, da ni šlo za več stanovansko stavbo, to se pravi za blok. V tej njegovi kupoprodajni pogodbi smo preverili zadevo in ugotovili, da je on odkupil samo stanovanje, ni bila pa predmet odkupa tudi pripadajoče zemljišče. Mi smo to njegovo zemljišče dali ponovno v cent, ker cenitev, ki je bila, je seveda v tem času potekla po roku iz same uredbe, tako da je zadnja cenitev bila narejena zdaj iz 30.4.2015. Po tej cenitvi znaša vrednost funkcionalnega zemljišča 8.405 evrov in za to ceno je tudi v bistvu predlagana prodaja, ker zakon in uredba govorita, da je ocenjena vrednost tista vrednost, ki je izhodišna in najmanjša, za katero lahko pač prodamo nepremičnino. Imate tudi priložen zade, če ste si pogledali zemljiškoknjižni izpisek, da gre pač za zemljišče, ki je last po zemljiški knjigi še občine Kranjska Gora, da pač ta nepremičnina ni obremenjena, je prosta bremen. Imate pa tudi kopijo, mapno oziroma katastrski načrt, iz katerega pač lahko vidite samo območje in pa velikost zemljišča. Zdaj, vkolikor imate kakšno vprašanje v zvezi s tem, lahko tudi še odgovorim na nje. Hvala, Lidija. Bi prosil razpravo, Vesna. Ja, hvala za besedo. Mene zanima samo, koliko je velika ta sama parcela, pa zdaj, a je to zdaj praksa, da cenitvenega poročila več zraven nadobimo. Ker sama parcela me zanima. Zdaj, sam po zemljiškah katastru je pač celotna parcela 367 kvadratov, sam verjetno je to že tudi stavba zraven. Ja, fundus stavbe v bistvu ne gre v predmet odkupa zemljišča, ne, ker je bil kupljen že za samo stanovansko stavbo oziroma v tem primeru za stanovanje. Moram povedati, da smo to s cenilcem pač ugotavljali, ker dejansko, kdor ta območje pozna, je praktično cela parcela že več ali manj, bom rekla, zelo pozidana. Tako da je bilo v bistvu ugotovljeno stanje v času, ko je on nepremičnino odkupoval, ko je bila tudi narejena izmera in primerjava z celotno površino parcele, tako kot ste vi rekla. Tako da praktično je ugotovljeno bilo stanje in kvadratura tudi po tej ugotovitvi, bom rekla, obračunana. Lahko vam pa čisto očno tudi iz cenitvenega poročila povem, ker ga imam tukaj. Po cenitvenem poročilu je upoštevana velikost površine 205 kvadratne metre. Hvala lepa. Prosim.
Ker se pa tiče mogoče cenitvenega poročila, bi pa še to pojasnila. Cenilc nas je pač posebej upozoril, ko smo mi celotna cenitvena poročila dajali, bom rekla, na te naše internetne strani skupaj z ostalim gradivom, da je pač le to pač njegovo avtorsko delo in so potem posamezni cenilci te stvari prepisovali in nas je zaprosil, da je sicer tukaj na vpogled, tako da ni nobenega problema, lahko si ga pogledate, ga pa v naša gradiva za v bodoče ne prilagamo in to je bil tudi pač razlog, da poročilo cenitveno ni bilo priloženo. Se pa to cenitveno poročilo vedno da odboru za prostor, ki ga tudi lahko že naprej pogleda in v zvezi s tem tudi še kakšno vprašanje postavlja. Hvala, bi še kdo? Hvala. Bi dal sklep na glasovanje. In sicer sklep se glasi, zemljišče s parcelno številko 2073/38 KO 2171 Dovje, ki predstavlja funkcionalno zemljišče k stanovanju v stavbi na naslovju Dovje 5, se proda z neposredno pogodbo lastniku stanovanja oziroma stavbe za kupnino v višini 8405 €. Stroške davka na promet nepremičnin plača kupac, stroške ureditve pogodbe pa prodajalec. Pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala, sklep je soglasno sprejet. Igidija, hvala za razlago točke. Pa bi prešli na točko 11. Tukaj bi prosil direktorco komunale Henriko Zupan, če se mi pridruž in mi pomaga razložiti točko o plakatiranju na oglasnih deskah v občini Kranjska Gora v prihajajočem obdobju. Dober dan vsem skupaj. Na kratko, komunala Kranjska Gora je v skladu z aktom o ustanovitvi podjetja in z 12. členom odloka o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora zadolžena za upravljanje storitev nameščanja in odstranjevanja plakatov na oglasnih deskah oziroma na plakatnih mestih. V občini je 16 oglasnih desk. To nameščanje opravi delavec, to se pravi od Radovne do Rateč in iz kalkulacije je razvidno, da je povprečna cena nameščanja enega na eno plakatno mesto 3,98 €, ne glede na velikost plakata. Skupaj s strokovnimi službami občine smo se odločili, da ni prav, da ne glede na velikost vsi enako plačajo, ampak da ostanemo približno tako, kot smo do zdaj to zaračunavali, da manjši plakat pač prispeva za eno mesto 1 € na komad, pač večji pa po velikosti, tako kot je v predlaganem ceniku. S tem, da za društva in zavode, ki imajo sedež v občini Kranjska Gora, strošek plakatiranja plača občina iz proračunske postavke. Tako da to bi bilo na kratko z moje strani, zdaj pa če imate mogoče kakšno vprašanje. Hvala. Jaz bi moje vprašanje, kaj je v zvezi s divjim plakatiranjem. Vidimo, da so sveži plakati prireditev nogometno tekma z Anglijo, razne reklame avtomobilov, ker vemo, da je občinski odlok ob cestah prepovedan s tem plakatom. To zadevo ne namešča komunala, pa jo tudi nima v upravljanju. Komunala namešča plakate samo na oglasne deske, na teh 16 plakatnih mest. Tako da to zadevo dejansko nadzira ali pa kršitelje sankcionira inšpekcijski organ medobčinske inšpekcijske službe. Ker te plakate se še zmeraj sveže pojavljajo, na Belci sta zdaj dva trenutno sveža. Ne? Ja. In mi imamo občinski odlog, da teh plakatov ne bi bilo. Se zato je to inšpekcijska postopka. Hvala. Hvala, ima še kdo, Žiga? Ja, v odboru za gospodarstvo smo obravnavali tudi ta predlog cenika in pojavil se je en vprašanje in iz njega izhajajoča pobuda. In sicer vprašanje, če bo tudi ponovem zahtevano, da se bodo nosili te plakati žigosati na komunalo, glede na to, da vemo, da
gre za društva s sedežem oziroma in za vode s sedežem v občini. Tako da tukaj se marsikomu zdi društvom in tudi članom odbora, da je v bistvu ta pot po svoje nepotrebna. Ne? In zato je prišla pobuda, da bi se pač temu izognili. Če vemo, da gre za društvo, zavod, sedežem na občini, in če oni sami to poplakatirajo, izobesijo, da ne bi hodili. Če lahko odgovorim, lahko. A ne, prav smisel nameščanja in odstranjevanja, ki ga upravnaš delavci, je, da imamo nadzor nad plakati oziroma temi, ali pa oglasi, ki visijo, zato da se stari odstranijo in da poskrbijo, ki jih nameščajo, da se ne prekrivajo, ker dogaja se ravno zdaj v tem obdobju, ki je eno tako, bom rekla, status quo stanje, da se plakati nameščajo brez žiga komunale in se dajo gor vse povprek in fanti opažajo, da se prikrivajo, bom rekla, plakati, ki imajo še veljavnost ali pa ki oglašujejo dejavnost, ki še poteka in tako naprej. Tako da na ta način jaz mislim, da je prav, da tako ostane, ker edin tako bo nekako se približeno zdrževal red. Jaz verjamem, da društva se bi potrudila pa plakate pravilno namestila, samo odstranjevala se sigurno ne bi. A ne? In mislim, da je prav, da tako ostane, ker tudi v odloku tako piše, da namešča in odstranjuje plakate komunala Kranjska Gora. To je v 12. členu odloka eksplicitno napisano in če bi želeli kakršnokoli drugačno pobudo dati, ali pa kaj jaz mislim, da je treba tudi odlok spremeniti. Mislim pa, da je tudi z namenom napisan, tako kot sem ga obrazložila, a ne? Da se nekako pač vzdržuje nek red, pa da vemo. Torej, informacija, da društva lahko nesejo plakate na komunalo in jih tam ožigosane potem sami izobesijo, ni ta prava. Ne, jaz mislim, da jih bomo mi izobesili, zato da bomo poskrbeli, da bojo šli gor, ne bojo pa društva plačala na nameščanja, a ne, ker jim bo strošek pokrila občina. Tako da društva in zavodi s sedežem v občini Kranjska Gora imajo plakatiranje, bom rekla, brezplačno, no, a ne, razumem. Tako. Dobimo pa plakate, mi požigosamo, namestimo in pač tudi, ko poteče tisti čas veljavnosti tega plakata, tudi plakate odstranimo. Tako da imamo nek reta, ne. Nimajo pa nobenih stroškov, no, društva. Hvala. Še gruhaj. Daš. Hvala za besedo. Se mislim, da bi vse že direktorica komunale odgovorila, ne, jaz bi samo še to dodal. Zdaj na tem področju nimamo nobenega reda, ne. Vsi, kar plakatirajo, kar počesni plakati se gor pojavljajo brez žiga, ne. Zdaj po novem bodo tudi vsi tisti plakati, ki bodo brez žiga nameščeni na teh 16 plakatnih mest, bo komunalni delavci jih odstranil. Na ta način bomo vzpostavili red, a ne, se začetki bojo težki, vendar jaz mislim, da bomo poj, a ne, zastopali ta protokol, pa da bomo poj vsi se tako ravnalno. Tako da jaz mislim, da je to zdaj cenik, ki je tudi, mislim, da smo ga dobro oblikovali, da niso previsoke cene, a ne, v bistvu pa je, da enkrat vzpostavimo red, pa da se ne bojo plakati, tako so se zdaj pojavili brez žiga, pa tudi na takih mesta, ki niso primerni, no. Tako da jaz mislim, da je en velik korak naprej narejen, v nadaljevanju se je pa tudi ta plakatna mesta še malo povečala, pa tudi ta arabski zgled se bo naredil, to pa v naslednjem letu. No. Hvala še kdo. Če ne bi dal sklep kar na glasovanje in sicer sklep se glasi, sprejme se cenik plakatiranja na oglasnih deskah v občini Kranjska Gora in bi prosil, če kar glasujemo o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala, sklep je soglasno sprejet. Hvala, Henrika. Pa bi šli na točko 12 in sicer poročila o opravljenih revizijah in bi prosil, ker strokovne sodelavke družbe KPMG Zdenko Vidovič in Arko Katjušo, da bi predstavile ugotovitve revizije poslovanja občine, finančnega poslovanja. Dobar dan. Jaz bom prosila sam za trenutek, da prezentacijo namestim. Thank you.
Lepo pozdravljeni še enkrat. Moje ime je Katjuša Arko. Prihajam iz KPMG poslovno svetovanje, kjer vodim oddelek notranjega revidiranja in pa svetovanja pri upravljanju tveganj. Z mano je danes Zdenka Vidovič, tudi naša sodelavka, ki se pretežno vključuje v revizije v javnem sektorju in pa v notranje revizije. Mi dve bova danes predstavili ključne ugotovitve pregleda o poslovanja na posameznih področjih občine Kranjska Gora. Pregled smo opravili na podlagi naročila občine in skupaj z občino tudi definirali obseg pregleda in pa področja. Pregled smo izvajali pretežno v mesecu aprilu in ga zaključili z, oziroma pač izdali na podlagi pregleda osnutek poročila in nato tudi končno poročilo. Področja pregleda, ki so bila dogovorjena, so podeljevanje koncesij, javno naročanje, potem upravljanje nepremičnin z vidika oddajanja v najem, nadzor nad družbami in institucijami v lasti občine, oziroma kjer je občina ustanoviteljica, in pa nadzor nad projekti, ki jih je občina financirala ob hkratnem sofinanciranju strani Evropske skupnosti. Vsa ta področja so bila pregledana na nekem vzorcu in sicer, kar se tiče podeljevanja koncesij in pa nadzora nad institucijami v lasti občine in pa projektov, EU projektov so bile v bistvu institucije oziroma projekti definirani strani občine. Pregled je potekal v prostorih občinske uprave. Pregledali smo pač listino, ki smo jo prejeli v pregled. Opravili smo razgovore z zaposlenimi v občinski upravi in na podlagi tako upravljenega pregleda izdali osnutek poročila, ga posredovali v pregled. Na poročilo smo dobili določene pripombe, pojasnila na sestanku, ki je bil organiziran v začetku prejšnjega tedna in danes izdali tudi končno poročilo. Zdaj pa bova s kolegico po posameznih področjih predstavile res ključne ugotovitve pregleda in pa na koncu še priporočila, glavna priporočila, ki smo jih občini izdali. Tako da jaz bom zdaj prosila kolegico, da začne z podeljevanjem koncesij. Ja, pri podeljevanju koncesij smo pogledali vse koncesije, vendar se osredotočili, ker je bila predmet pregleda na koncesijo, ki je bila dana za izgradnjo in obratovanje tega kanalizacijskega omrežja. Pregledali smo oddajo same, se pravi postopek oddaje koncesije in ugotovili, da je bil spoštovan postopek, pravilno izveden, da je malo, mislim, oddaja pri sami oddaji in tudi iz razpisne dokumentacije dejansko je bila narejena tako, da je koncesionar, ki je bil potem izbran oziroma potencialni, so morali pripraviti tudi dokumentacijo. Ne. Spravi, projektna dokumentacija v času oddaje koncesije ni bila ponoma izdelana, zato so ostajale nekatere neznanke, zato koče tudi določene prav primerjave med ponudbami, bili so prijete dve ponudbe, niso bile možne, bile so možne samo ne celovito narediti. Občina kot naročnica je izbrala najugodnejšega ponudnika. Najugodnejši je predvsem bil zaradi tega, ker je bil finančna ta konstrukcija je bila ugodnejša in je bila cenejša varianta, tako da pravilno je bila izbrana najugodnejša ponudba. Sklenjena pogodba z koncesionarjem. Mi smo šli v tem pregledu skozi posamezna pogodbena določila v smislu same oddaje. Spremljali smo oddajo koncesije v tem konkretnem primeru. Občina, ugotovili smo, da je se občina s pogodbo zavezala, da bo koncesionarju med drugim plačevala stroške obratovanja,
S tem je dejansko prevzela jamstvo za del plačila uporabnikov storitev gospodarske javne službe, čeprav vemo, da v primeru koncesije to koncesionar prevzame, ne, z podelitvijo koncesije koncedent prenese tudi ta tveganja na koncesionarja. Tukaj je bilo drugače urejeno in tudi samo financiranje je bilo prenešeno. Obveznost financiranja je bila prenešena na koncedenta, to se pravi na občino. Občina in koncesionar sta bila s 4. členom pogodbe zavezana, da ustanovita mešano podjetje, mešano javno podjetje, ki bi potem po izgradnji tega omrežja kanalizacijskega opravljalo to javno službo odvajanja in čiščenja teh komunalnih odpadnih voda. Podjetje je bilo ustanovljeno leta 1998, tudi mešano, ne, 30% lastništva je bilo komunala javno podjetje Kranjska Gora, 70% pa ta firma, podjetje, nemško podjetje Projekt Gesellschaft, DOO z ESNA. Tudi tu vse prav, ne, pa potem je se občina, bom rekla, ker obstaja sklep sveta, občinskega sveta, odločila, da ta delež komunalnega podjetja, da se proda in tako je občina s tem tudi izstopila iz družbeništva v tem podjetju. Mi smatramo, da izstop iz lastništva, da se je s tem občina tudi odpovedala nad dejavnostjo, nadzoru nad dejavnostjo gospodarske javne službe, ki izvaja to podjetje, to je ta Čista dolina. Vendar dejavnost, vse skupaj je zelo kompleksno, ne? Imamo koncesionarja, ki je gradil omrežje, imamo podjetje, projektno družbo, ki je vstopila kasneje kot eden od koncesionarjev. Ne. Prvotni koncesionar je ostal vedno isto, ta družba VTE Wasser Technik, medtem ko je družba, projektna družba kasneje vstopila kot koncesionar. In imamo v tej zgodbi celi še to podjetje Čista dolina, ki izvaja samo dejavnost javne gospodarske službe. Mi smo kasneje pridobili še en dokument, ampak zelo pozno, ne, šele prejšnji teden, dokument, ki iz leta 2005, kjer je bilo opravljen ta pravno-ekonomski pregled projekta izgradnje kanalizacije. Pravi, toliko, da vas tudi opozorimo, da ta pregled obstaja, da tudi v tem dokumentu se opozarja na nekatere stvari, ki, ali pa nedorečenosti v sami koncesijski pogodbi in določene ugotovitve, katere bi bilo potrebno v kompletu obravnavati. Eno je naše poročilo, drugo je ta pravno-ekonomski pregled in tretje je verjetno to, kar boste slišali danes, še ta revizija zgrajenega kanalizacijskega omrežja. Na podlagi vsega tega bo treba potem sprejeti kakšne aktivnosti. Določena priporočila smo podali pri vsaki točki, ampak tista ta glavna bo pa kolegica na koncu predstavila. Toliko o koncesijah, jaz več ne bi. Pregledali smo tudi področje javnega naročanja, kot rečeno. Imamo nekaj skupnih ugotovitev, ki se bolj nanašajo na dokumentarni del postopkov javnega naročanja, nekaj pomankljivosti, ki jih bo pač potrebno odpraviti, zato da se zagotovi ustrezna sled o upravljenih javnih naročilih. Ena od teh je, da pač na naročilnicah in na računih ni ustreznih sledi o tem, da se je ustreznost dobave oziroma izvedbe storitve preverjala in ali je v bistvu to, kar je dobavljeno, tudi skladno z prejeti računi se ujemajo s tem, kar je bilo naročeno. Pri pregledu dokumentacije smo ugotavljali, da tudi ta ni ustrezno arhivirana, da ni na enem mestu, kar zopet otežuje pač
preverjanje za nazaj in pa tudi v bistvu ni, pač ni dobra praksa. No. Pregledali smo nekaj naročil velike vrednosti in pa male vrednosti, za katere je potrebna objava na portalu, tam kakšnih pomembnih neskladij z zakonom o javnem naročanju nismo ugotovili, so bili postopki korektno izvedeni. Več odstopanj smo zaznali pri naročilih male vrednosti, za katere ni potrebna objava na portalu. Zakon o javnem naročanju sicer ne predpisuje obveznega internega akta za ta del javnega naročanja, vendar pa menimo, da bi bilo to potrebno, se pravi, da ima občina sprejet interni akt za naročila male vrednosti, v katerem uredijo postopke javnega naročanja, se pravi pooblastila vrednosti javnih naročil, za katere je treba recimo pridobivati tri ponudbe, v katerih primerih je potrebna sklenitev pogodbe, v katerih primerih se lahko izdaja samo naročilnica. To je pomembno. Tudi v vizavi dejstva, da ugotavljamo, da je dejansko večina uslužbencev občine bila tudi pooblaščena za izdajo naročilnic, kar zopet ne prispeva oziroma lahko vodi k negospodarni rabi sredstev. Smiselno je, da se nabor oseb zoži in se jim podeli ustrezna pooblastila in zagotovi ustrezno dokumentiranje postopkov javnega naročanja. Pri pregledu naročil male vrednosti v več primerih manjkajo dokazi o zbiranju več ponudb in pa o tem, zakaj je bil določen ponudnik izbran. V delu upravljanja z nepremičninami z vidika oddajanja v najem smo pregledali oddajanje zemljišč, oddajanje poslovnih prostorov in zgrad in pa oddajanje infrastrukture, vse te tri dele. Tukaj vam dajemo podajamo ta glavne ugotovitve, pozitivne in negativne, se pravi tudi tisto, kar je bilo vredno narejeno. Občina je trem najemnikom, to je zdravstveni dom, javni zavod, občine knjižnice in pa turistično društvo oddala pravilno, brezplačno uporabo za nedoločen čas prostore. To dopušča zakon o stvarnem premoženju države in lokalne samoupravne skupnosti, ker je to, ker so to osebe javnega prava oziroma izvajajo javne naloge. Občina je oddala leta 2007 v najem poslovne prostore družbe VTE, Vaser Technik, to je ta koncesionar, podružnici Kranjska Gora, njegove podružnici, za nedoločen čas. Nedoločen čas v tem času, ko je to bilo oddano, ni bilo dovoljeno in tudi danes se ne sme oddati za nedoločen čas, ampak za določen čas, več 5 let in potem z možnostjo podaljševanja. Občina je to ugotovila sama in je bil sklenjen aneks leta 2012, s katerim je bilo potem omejen čas najema na 5 let z možnostjo podaljševanja. S tem je bila ta napaka, nepravilnost odpravljena. Leta 2013 je bila oddana v najem poslovne prostore družbi Čista dolina. Zakon o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti sicer dovoljuje oddajanje nepremičnin z neposredno pogodbo. Tukaj je bil izpolnjen ta pogoj za oddajo za neposredno pogodbo, ker zakon o stvarnem premoženju v 29. členu določa pogoje, kdaj je možno in eden od pogojev, ki so našteti, teh je kar nekaj, je bil izpolnjen. To je tukaj, da je najemnina ne presega 10.000 evrov na letni ravni. Tako da je bila ta pogoj izpolnjen in pravilno je bila potem oddano to premoženje. Edino, kar je tukaj ena neformalna, bom rekla, nepravilnost bila narejena, da ni bila objavljena namera o oddaji stvarnega premoženja. Zakon zahteva, da se preden se sklene pogodba, ta namera javno objavi. Mi tega nismo zasledili, da bi bila objavljena. Občina je leta 2012 peljala postopek oddaje prostora Mlinotestu, živilski industriji Ajdovščina. Pregledali smo cel postopek, javni razpis je bil, postopek je bil voden pravilno,
Pogodba je bila tudi pravilno sklenjena za dobo 5 let z možnostjo podaljševanja. Tu je tudi, bom rekla, dokumentacija bila vzorno urejena, tako da v tem delu, kar pa ne velja za nekatere druge preglede javnih naročil, ker dokumentacija ni bila tako urejena, da bi lahko normalno opravljal nadzor oziroma dokumenti niso bili arhivirani ustrezno. Občina je zbrala podatke o nepremičninah, mi smo dobili, to je kar v nekaj knjigah, popisih nepremičnin, tudi opremljen slikami. Mislim, da, da je to bilo eno veliko delo, ki je lahko občine v korist potem pri preverjanju, kdo uporablja ta zemljišča, sploh da ugotavlja zdaj lahko, ali se uporablja, kakšne namene se uporablja, ker so tudi posnetki ali slike, in da lahko preveri na tej podlagi, ali ima sklenjene najemne pogodbe tam, kjer bi morala imeti, se pravi, da vidi, da nekdo uporablja to njeno zemljišče, pa tudi preveri, ali pri ostalih teh koristnikih, uporabnikih teh nepremičnin, pogodbe ponovno. Ne. Mi smo pregledali samo na vzorcu, nismo vseh, tega je res veliko v tej občini in oddaja zemljišč, tako da predlagamo, da se preveri to na vseh, s časoma, pač postopoma. Naslednje je družbe, nadzor nad družbami in inštitucijami v lasti občine. Tu smo pregledali najprej na splošno, kako se izvaja ta nadzor, predstavili v poročilu, potem pa smo se osredotočili na nadzor nad komunalnim podjetjem in nadzor nad turistično organizacijo. Na splošne ugotovitve, ugotovili smo, koliko teh pravnih oseb deluje tukaj, ki jih je ustanovila občina, ki je soustanoviteljica. Storitve javne službe na območju občine tudi upravljajo gospodarske družbe, ki mi občina podelila te pravice. To so eno privatno zobozdravstvo, VTE in pa komunalno podjetje Kranjska Gora. Občina, tukaj v nadaljevanju so bolj take formalistične, bom rekla, ugotovitve. Ne? Mi revizorji pa tudi sicer, jaz sem že toliko let v javnem sektorju delam, vedno nekako zahtevamo, pričakujemo, da so zadeve dorečene pisno. Ne? Čim več je treba imeti teh navodil, kako boš delal postopke opisane, da je potem, da se ve, kako, kaj se pričakuje od ljudi, kako delajo tudi. Ne? Zato tudi mogoče tukaj več teh ugotovitev, ki so naperjene na to, recimo občina nima formalno določene pogoje, ki bi jih morali izpolnjevati njeni člani v organih. Prav tako nima jasno določenih postopkov predlaganja kandidatov v organe javnih zavodov, kjer je lastnica, solastnica po gospodarskih družbah, kjer ima pomembno kapitalsko naložbo in s tem tudi sodeluje pri upravljanju. Občina tudi nima strategije, obstaja strategija občine, ampak ne v tem delu, ne, kar smo pričakovali o teh kapitalskih naložbah, ni določenih ciljev, odgovornosti za upravljanje s posamezno kapitalsko naložbo, to tudi nekako pričakujemo od občine, da ima vzpostavljeno. Mogoče bi kazalo to strategijo, ki jo občina sicer ima, da se dopolni v tem delu. Občina tudi nima formalno opredeljenih postopkov in nalog, ki bi jih naj upravljali zaposleni v njeni organi pri upravljanju kapitalskih naložbah in nadziranju poslovanja pravnih oseb. Tukaj je vsak vodja oddelka nekako zadolžen za tisto področje, ki ga pokriva tudi za česopravne osebe, kjer je občina ustanoviteljica ali soustanoviteljica, vendar se to izvaja v praksi zelo različno. Mi smo pregledali zapisnike, iskali smo te elemente nadzora, na kako občina nadzira to poslovanje, tudi preko tega, koliko je bilo sej, recimo, kako so sodelovali ti člani in dejansko videti je, da je premalo, ponekod je res premalo tega sodelovanja. Mogoče bi kazalo formalizirati in potem pričakovati, potem tudi oni vejo, kaj od njih pričakujete, kako naj sodelujejo, ne, in jih lažje nadzirate. Pregledali smo tudi vsa poročila, ki smo jih, bom rekla, dobili v pregled, ker iz kasnejših drugih dokumentov smo videli, da tudi vseh notranje revizijskih poročil ni bilo predanih nam v pregled. Teh revizijskih poročil, ki se nanašajo na občino, je letno malo, bom rekla.
Zdaj, vi imate skupno notranjo revizijsko službo, ki pokriva 5 občin, normalno, da verjetno tudi ne morejo več nuditi za to, zakaj so ustanovljeni, vendar recimo tudi občinska oziroma republiška ta urad za nadzor proračuna, ki nadzira delovanje notranjih revizijskih služb, bilo je nam predloženo tudi njihovo poročilo, ugotavlja, da so nekako enolična, vse so lepa, mislim, jaz sem že veliko notranjih revizijskih poročil prebrala in tukaj so kar, bom rekla, fajn narejena, ne, smiselno imajo, ker včasih najdeš kakšno poročilo, ko ne veš, kaj bereš. So kvalitetna, vsaj jaz ocenjujem to revizijsko službo tudi kot kvalitetno, vendar mogoče malo res, mogoče bi lahko, ampak to ne morem presojati od tega, o tem, da na podlagi tega, da sem prebrala teh nekaj poročil v tem obdobju, ki smo ga pregledovali. Občina, ugotavljamo, kako se izvaja ta nadzor, ne, in smo šteli te, tudi ljudi, ki so v teh organih, mi smo dobili popis strani občine, koga je občina, kako so sestavljeni posamezni organi. Občina še vedno lahko v okviru svojih ustanoviteljskih pravic in obveznosti odpokliče katerega od svojih predstavnikov v organih pravnih oseb, ki jih je ustanovila, ne, in seveda ob kratem imenovanju nadomestnega člana. To je pravica občine kot ustanoviteljica. Pogledali smo v zakon o zavodih, ki tudi določa, dejansko daje to, postopki imenovanja, ne, so navedeni v aktih ustanovitvi in tudi v zakonu o zavodih recimo ni najti nekih določb, ki bi o tem točno določale, kako se to dela, ampak se sklicuje oziroma napotuje na akte ustanovitvi, statut, pa pravila zavoda. Se pravi, da v pravilih je določeno, pa tudi v občinskih, ne, ko imenujete koga, kakšnega predstavnika. Isti postopki, kot so za imenovanje, so potem za odpoklic oziroma za razrešitev, oziroma isti organ potem o tem odloča na podoben način. V primeru predčasne razrešitve člana v organu upravljanja ali nadzora, pravi tega predstavnika občine, mora občina ravnati v skladu z določbami akta ustanovitve pravne osebe poslovnika, svojega pa od te pravne osebe, kjer deluje njen predstavnik in pa seveda upošteva tudi morebitno področno zakonodajo, na primer zakon o financiranju izobraževanja je takšen zakon, kjer tudi najdemo določbe o tem. Pri samem nadzoru nad poslovanjem javnega podjetja komunale ostankov predelave in odstranjevanje komunalnih odpadkov oddalo družbi Jekoin. Mi ugotavljamo, da je to bilo dano za neposredno pogodbo. To smo našli v njihovem letnem poročilu in črpamo vir oziroma te informacije, ki smo pregledali, kaj tam piše in dejansko komunala tudi poroča o vseh izvedenih javnih naročilih in postopkih oddaje in tega ni notri. Ne. In dejansko tukaj je bilo očitno oddano to za neposredno pogodbo, kar je v nasprotju zakona o javnem naročanju. Komunalno podjetje bi tudi tukaj, ko oddaja nekomu tisto, kar bi ono moralo delati, ker je za to dobila pooblastilo, mora upoštevati zakon o javnem naročanju. Sicer pa smo ugotovili, da vsaj ta tehnični del investicije, vzdrževanje pa to, da občina ustrezno nadzira poslovanje komunalnega podjetja. Kar se tiče pa nadzora nad poslovanjem zavoda za turizem, občine Kranjska Gora, tukaj pa smo ugotovili, da občina sicer formalno ima 3 člane, ampak dejansko sta samo 2 člana takšna, za katera lahko ocenimo, da lahko delujeta v interesu občine, ne, v interesu ustanoviteljice. Zato, ker ta tretji član je dejansko izhaja iz branže, iz same gostinske dejavnosti, iz predstavnikov, izvajalcev gostinske dejavnosti, ne pa in težko, da bo takšen lahko ustrezno
zagovarjal in uresničevanje interesov ustanovitelja. Tu je ena taka slabost, ne, pri nadzoru in z dvema članoma občina težko uveljavlja potem svoje pravice in pa že interese. Ugotovili smo tudi iz poročila tega zavoda, da ima kar pomembno, bom rekel, 13% ni tako malo, je že zahteva, da so pravila pravilno spostavljena, ima poslovanje na trgu, ne, delež je 13% in o tem nič v poročilu ne najdemo, recimo ni razkrivanja tega, kaj je tržna dejavnost, kako razmejuje, ni sodil, na kakšen način razporeja stroške, mislimo, da je to, da bo to, da je to treba na to opozoriti, mogoče preko predstavnika ali pa direktno, da se to uredi, ker to ni v skladu z, to je, ni v skladu z pravili, standardi računovodskimi, je, niti ni v skladu z računovodsko stroko, bom rekla. Zdaj pa še zadnja točka pregleda in sicer pregledovali smo nadzor nad nadzorovanje projektov, ki se financirajo tudi iz EU sredstev. In sicer pregledali smo projekt oziroma nadzor nad projektom izgradnje ljudskega doma in pa energetska sanacija osnovne šole oziroma vrtca Kekci. Zopet bom poudarila pomembnost formalno opredeljenih postopkov in pa ustreznost dokumentiranja, namreč črpanje EU sredstev je zahteven proces in zahteva res ustrezno dokumentiranje in pa ustrezen nadzor, namreč v primerih, ko gre karkoli narobe, oziroma če aktivnosti niso izvedene skladno z odobrenim proračunom za projekt, se pač upravičenec hitro sreča z ugotovitvijo, da so neupravičeni stroški in potem izgubi ta sredstva. Zato menimo, da je pomembno, da si občina ustrezno opredeli postopke vodenja takih zahtevnih, vrednostno in pa vsebinsko zahtevnih projektov. V primeru ljudskega doma bom jaz izpostavila tri večje zadeve, pomembnejše, bilo je še nekaj manjših ugotovitev, vendar niso take narave, da bi jih tukaj le izpostavljala. Ena od ugotovitev je, da je v bistvu rok za izgradnjo tega objekta, da se je dejansko skrajšal, pač zaradi postopkov odobravanja vloge za sofinanciranje. Z javnim naročilom občine za izgradnjo je bilo predvideno, da bo ta rok 15 mesecev. Izdaja sklepa se je pač strani ministrstva zavlekla. V bistvu je šlo za to, da je občina morala predlagati pojasnila in dodatne dokumente v samem postopku odobravanja sredstev in dejansko je ostalo 11 mesecev na voljo za izgradnjo. Mi sicer razumemo, da je v pogodbi z izvajalcem so ta tveganja do določene mere obvladovana, namreč, če se občina sreča s tem, da projekt ne bo pravočasno zaključen, ima lahko težave pri uveljavljanju stroškov. Načeloma so tveganja nepravočasne iz dobave ali pa izgradnje na izvajalcu, vendar tukaj priporočamo, da se morda še bolj podrobno pogleda v pogodbo v primeru, da bi do tega res prišlo. Druga zadeva je davek na dodano vrednost. Za konkretno investicijo si občina ne more odbijati DDV-ja v sistemu davka na dodano vrednost in zato bi pač glede na pravila, ki veljajo za črpanje evropskih sredstev, lahko strošek davka na dodano vrednost vključila v vrednost projekta in s tem si pač pridobila možnost povračila tega stroška. Te možnosti pač žal ni izkoristila. Ker zakaj ne vemo, pač
morda pač zaradi tega, ker niso bili tisti, ki so to izvajali, seznanjeni s to možnostjo. Tretja zadeva, ki jo opažamo in se nam zdi, oziroma smo ugotovili in se nam zdi pomembna, oziroma je zagotovo pomembna, je to, da pač občina ne razpolaga s pogodbami, ki jih je izvajalec sklenil z podizvajalci in pa z računi podizvajalcev, pri čemer občina neposredno nakazuje sredstva podizvajalcem. Zopet to je zelo pomembno, se pravi, če želi občina nadzirati porabo sredstev, ne samo zaradi sebe, ampak tudi vizavi sofinancerja, je to izrednega pomena. Pri pregledu projekta energetska sanacija pa ugotavljamo, da je bil projekt dejansko pravočasno izveden in pa ustrezno nadzorovan in tukaj nimamo pripomb. Zdaj bi pa jaz nakratko povzela pač ključna priporočila v zvezi z posameznimi točkami. Namreč mi razumemo ta pregled kot podlago za boljše delo za naprej, se pravi, kaj občina naj stori za to, da bo izboljšala poslovanje na pregledovanih področjih. Zagotovo je potrebno pregledati sedanje ureditev izvajanja gospodarske javne službe preko dveh družb, od katerih, kot ugotavljamo, občina eni ni direktno podelila koncesije. Kot je že kolegica omenila, gre za zelo kompleksno ureditev koncesije in smatramo, da bi v bodoče bilo potrebno v takih primerih, preden se pogodba sklene, se posvetovati z strokovnjakom z tega področja. Kolikor občina takega človeka nima, je smiselno za tako velike projekte angažirati zunanjo pomoč. Post festum je v bistvu vedno pač težje, ne, in pripeljati nazaj. Se pravi, preventiva je tukaj zelo pomembna in v primeru, da se bodo zadeve urejale, je smiselno temu slediti. Menimo, da je potrebno ustvariti oziroma spostaviti ustrezen nadzor nad izvajanjem gospodarske javne službe. Kot omenjeno, je občina v letu 2005 pridobila poročilo, ki je oziroma rezultate pregleda pravnega in ekonomskega koncesije. V njem so pomembne zadeve izpostavljene. Mi smo se pač s tem poročilom seznanili res tik pred izdajo končnega poročila. Potrebno je pogledati to poročilo in izvesti ustrezne ukrepe. Jaz samega poročila tukaj ne bom, pač ni na mestu, niti ni bila naša naloga, tako, da bi delali kakšno recenzijo ali karkoli, ampak to je zadeva, ki je treba pregledati. Ne. V primeru zdaj razumemo, da je pač bila izvedena tudi dejansko revizija samega sistema kanalizacijskega. V primeru, da so ugotovljene napake, pomanjkljivosti, je seveda potrebno pristopiti k odpravljanju in pa na podlagi pogodbe, ki je koncesijske, ki je sklenjena, pač izkoristiti vsa pravna sredstva. Mi smo ugotavljali oziroma ugotavljamo, da v pogodbi občina takrat ni zahtevala garancije za dobro izvedbo del. Iz same pogodbe to ni razvidno. Pač in dokumentacija, ki nam je bila pač predložena. Kar pač občino postavlja v manj ugoden položaj. V zvezi z javnim naročanjem vsekakor priporočamo sprejem internega akta in pa podelitev ustreznih pooblastil za javno naročanje v odvisnosti od vrednosti javnih naročil. Tudi sprejem akta v zvezi z oddajanjem poslovnih prostorov in pa drugih nepremičnin. Pomembno je, da občina sprejme strategijo upravljanja organizacij oziroma inštitucij, v katerih je ustanoviteljica, lastnica oziroma pač pomembno vlogo in pa
pripravi tudi nek izvedbeni akt interni, se pravi, kako bo znotraj občinske uprave dodelila pristojnosti v zvezi s tem. Pomembno je, da se sprejme dokument, v katerem bojo določeni postopki izbire kandidatov za člane upravnih in pa nadzornih organov. Občina ne spodbudi predstavnike v svetu zavoda LTO-ja pač k večji aktivnosti in pa poveča nadzor svojih organov nad poslovanjem tega zavoda. V zvezi z evropskimi oziroma s projekti financiranimi iz EU sredstev pa, kot rečeno, naj se opredeli način vodenja takih projektov in pa arhiviranja dokumentacije, zato da se zagotovi uspešno črpanje. Želimo si, da bi bili ti predlogi dobronamerno sprejeti, zato da pač bo občina lahko izboljšala poslovanje na pregledovanih področjih. Jaz bi s tem zaključila z našo predstavitvijo in v primeru, da so kakšno vprašanja, boste pa ji povedali, kakšna je procedura. Hvala obema revizorkama družbe KPMG. Jaz mislim, da je bilo povedanega kar nekaj tudi pozitivnih besed, nekaj predlogov, nekaj opomb, nekaj tudi opozoril. Mi se bomo tega probali držati naprej. Upoštevati ta vaša priporočila bi pa kar odprl razpravo, mogoče dokler sta revizorki družbe tukaj, da bi, če ima kdo kakšen strokovno, res utemeljeno vprašanje, res za določen področje, prosim, ne bi pa nasplošno zdaj odpiral razprave. Ma kdo, če ne gremo na revizijo poslovanja in oziroma na revizijo, tehnično revizijo kanalizacije, ki sledi tej točki, in bi se gospema iz družbe KPMG lepo zahvalil za poročanje. In ob tej priliki kar prosil gospoda Andreja Bogataja iz družbe PNZ, da bi predstavil poročilo tehnične revizije kanalizacijskega sistema, ki je bila izvedena letošnjo pomlad in zaključena pred nedavnem, tako da bi kar dal besedo gospodu. Hvala lepa, gospod župan, pozdravljeni spoštovani svetniki in svetnice in predstavniki sedme sile strani naročnika, to je občine Kranjska Gora. Smo dobili prošnjo oziroma predlog, da bi izvedli tehnično revizijo dejansko izvedenega kanalizacijskega sistema v občini Kranjska Gora. Sem Andrej Bogataj iz firme PNZ. Morda na začetku ni napak, da rečem, da praktično nobenega z tega področja jaz ne poznam in tudi naša firma ni sodelovala z občino v preteklih, rečemo, 7-8 letih, tako sem včeraj na supervizorju preveril. Sam pa nisem delal v času ustanovitve občine 20 let, kaj je, mislim, da še nikoli, s to zadevo se pa bavim okrog 25 let. Takole. Predmet revizije je bilo zgrajeno kanalizacijsko omrežje v občini Kranjska Gora
Pri čemer smo se osredotočili na dva naselja, in sicer Kranjsko Goro in Mojstrano, na tistih delih, kjer smo po indicih oziroma navodilih strokovne službe iz same občine dobili podatke, da prihaja do pritožb občanov, kjer nastajajo neke težave, in pa tudi glede na vse to, kar so pritožbe okoljevarstvenikov, ribičev in ljudi iz te sfere. V naselju Kranjska Gora smo tako pregledali, nismo pa pregledovali vsega, ne, ker to bi bilo preveč, in smo se osredotočili na najbolj kritične zadeve. V Kranjski Gori smo tako pregledali kanalizacijo od kolektorja Podkorenče na Tabre pri Čičarah, Čičare same, Bezje, naselje Slavka Črneta, večino Koroške ulice, manjše dele Borovške, Kolodvorske in Vršiške ceste. V naselju Mojstrana pa smo pregledali kanal v dolžini 950 metrov po Delavski ulici, ulici Jakoba Aljaža do začetka Triglavske ceste. Zato, da smo ugotovili dejansko stanje, smo morali pregledovati tudi obstoječo kanalizacijo odprej, to se pravi tako imenovano staro kanalizacijo, zgrajeno pred letom 1985. In skupna dolžina pregledanih vodov je znašala približno 7 kilometrov. Pri tem smo se opirali najprej na geodetske posnetke, ki nam jih je priskrbelo podjetje gospoda Boštjana Kavčiča, če lahko, in pa potem še TV posnetke s kamero gospoda Mežana iz Bleda. Zdaj, če bi mogoče Boštjan kaj povedal v zvezi z tem, kaj si delal v zadnji mesec, dva. Ja, znači, mi smo pač pregledali, pa izmerali nekako. Mi smo pač pregledali oziroma izmerali dele te kanalizacije, ki jih je pač on navedel. V načrtih smo hitro ugotovili, da se ne da gledati samo novega sistema, pa starega, ampak oboje, pač, ker sta sistema prepletena. Tako da v naših načrtih se sklicujemo na staro kanalizacijo, ki je izvedena v betonu, to je še iz bivše države večinoma, in potem pa v novejšo kanalizacijo, ki je pa izvedena v plastiki, PVC-jo, kakorkoli. Ker se glede na to, na tisto dokumentacijo, ko smo jo dobili z občine, nima ne repa, ne glave, oziroma ne veš, kaj je bilo novo, kaj je bilo staro. Zato smo rekli, stara je betonska, nova je pač plastična. Odprli smo vse jaške, zmerali, pregledali, kam je kaj povezano, pač te načrte smo izdelali in to je to. Zdaj pa ne vem, če boš naprej to slajdo imel, da se vidi, kaj je rezultat. Bomo, to se z besedami težko piše, treba slike gledati. Ja, se bomo ekspeditivno to nadaljeval. Skratka, prejeli smo najprej tudi projektno dokumentacijo za Kranjsko Goro, projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja, projekt izvedenih del in pa seveda geodetski elaborat, ki je bil podlaga za izdelavo tega projekta izvedenih del. Ne, na začetku omenim, da sam kot recenzent, pač z upravljenim tudi izpitom pri inženirski zbornici za recenzijo dokumentacije, lahko ocenim sam projekt kot relativno slab. Notar je tudi ena velika napaka računska in vsled tega je del kanalizacije v Kranjski Gori poddimenzioniran. Zlasti to velja za Borovško cesto in pa naselje Slavka Črneta. Zdaj pa, če pogledamo sam projekt izvedenih del, ki nam je bil pa dostavljen v občini šele oktobra 2014 oziroma marca 2015, kar govori samo zase, pa lahko navedemo to, da je v gradbenem dovoljenju bilo predvidenih 7500 metrov kanalov, zgrajenih pa samo 4153 metrov, nezgrajeno po podatkih iz projekta izvedenih del pa kar 3352 metrov.
Zdaj, te metri, kakšnih 10 metrov gor ali dol, ne moremo biti povsem točni, ker smo ugotavljali, da tako ali tako projekt izvedenih del ne drži v celoti. Zraven tega pa že v projektu za pridobitev gradbenega dovoljenja niso bili upoštevani nekateri kanali, ki bi morali biti, če bi želeli doseči oziroma zgraditi ločen sistem kanalizacije. To pomeni ločen sistem, to pomeni, da se meteorna voda in pa fekalna voda ne mešata. Zdaj, tole je pregledna situacija. Zrjavo so prikazani madeži, tam, kjer ne bi se fekalije izlivale v potok Pišnico, to je pri točki 5, to je Vršiška cesta 3, je naslov zraven, pod mostom pod državno cesto in pa nad sotočjem Pišnice in Save. Za številkami 1 do 8 so pa v nadaljevanju prikazana tista kritična mesta, kjer bomo tudi pokazali, kako je zadeva zgrajena in kako funkcionira. Kanalizacija med Vitranško ulico in Borovško cesto, to je od doma šolskih in obšolskih dejavnosti na Vitranški 9, pa je to številka 1 in pa hotel Larix oziroma Ramada, mislim, da je Ramada, ne, resort zdajšnji. Se pravi, točki 1 je na temle mestu odtok fekalni direktno v obstoječo meteorno kanalizacijo, ker se ta kanalizacija v tem delu od tukaj le naprej takole sploh ni zgradila. Vidimo, da to teče tudi direktno v Pišnico pod mostom. Na tem delu je bil narejen sledilni poizkus z neškodljivo tekočino zelene barve in je to preteklo v Pišnico. Pri hotelu Larix, mogoče je slaba osvetlitev, je pa tukaj le na dnu izveden tak preboj in odpadni kanal iz hotela Larix, to se pravi sedanji Ramada Resort, vodi direktno v staro kanalizacijo in v Pišnico. Če se zdaj ozremo še na Koroško cesto, na tem mestu imamo na številki 4 izliv fekalne kanalizacije iz večstanovanjske stavbe Koroška 8 v staro kanalizacijo in pa zahodno, jugozahodno od vrtca, to je številka 7, je mešan sistem, se potem ločuje na neprimeren način. Ta kanal dol, pa, ki bi moral biti ločen, tukaj le dol, ker kažem, pa ni bil zgrajen, niti po projektu za pridobitev gradbenega dovoljenja ni bil predviden. Nadalje je pa na temlen delu med Jaškoma 26-27 na 8 mestih, kot bomo videli kasnej, kanal poškodovan. Se pravi, Jašek številka 40, Koroška cesta 9. To je modus operandi, to se pravi način dela, kako se je delal tiste kanale, ki so bili z te strani v mešanem sistemu in so ga potem ločevali na fekalni del in meteorni del s tako pregrado. Vidimo, da na obeh straneh so fekalije in kadar je malo več padavin ali pa večja poraba, se to preliva čez v meteorni kanal in v Pišnico. V takem primeru bi bilo pravilno, če že ni bilo možno drugač, recimo, da ta ni bil za obnovo predviden, da bi ta kanal v celoti prevezali na tole rdečo puščico. Tole so pa poškodbe na kanalizaciji med Koroško 11 in Koroško 13A. Na 8 mestih je izvedena taka lesinacija z nekimi rumenimi rebrastimi cumi, ki niso iste, to je bilo naknadna sanacija, ki je pa zelo slabo izvedena. Vidite, da je stik popustil in da pač voda teče preko stika v podtalje. V nadaljevanju pa je ta kanal med Koroško 13A in 13D poseden na dolžini 30 metrov. Zdaj smo pregledali tale del, ne? Zdaj pa bi se
osredotočili na tale del s številkami 5, 6 in 8. Na tem mestu bi opozoril na to, da je tukaj le obstoječi meteorni kanal, ki je bil deloma, mogoče na črno, že prej kot mešan sistem, vendar z novim, izgradnjo nove kanalizacije bi bilo potrebno tukaj izvesti nov kanal in vse tele nove kanale, fekalne, ki so tukaj z vijolično označeni, priključiti na ta kanal novi, vendar so ga priključili na ta meteorni kanal, tukaj je pa razbremenilnik. Tole je pa to je pa v naselju Slavka Črneta. Samo trenutek. Tako. To je na tem delu razbremenilnik. Do sem pride Fi 800 mm betonska cev, Fi 600 mm razbremenilnik in Fi 300 mm naprej. Tukaj se pa kanal ta 300 mm loči na staro kanalizacijo in novo, ki jo tukaj le odozame. Kako je to narejeno, bomo pogledali. Se pravi, na Vršiški cesti, to je tukaj le na temle delu, je bil izveden razbremenilnik še v 70-ih letih. Prelivna stena, ki je bila prvotno visoka 40 cm, je porušena in je sedaj visoka le 4,5 cm. Na sliki se vidi, kako ravno v trenutku fotografiranja to teče v pišnico. In na ta stari kanal so gor vodno pač priklopili dobršen del Kranjske Gore. Na tem mestu vsakodnevno teče odplake razrečene ali pa nerazrečene direktno v pišnico. To je pa malo nizvodno dol, tam, kar sem pokazal na številki 6. To je jašek številka 122. Iz te strani priteče iz Borovške in Vršiške ceste. Tukaj gre v fekalno kanalizacijo, tukaj pa v meteorno preliva preko tega lesenega pragu. Še zadnji del, to je kanalizacija Objezjak, priklop na kolektor pod koren ČN Tabre. Na tem delu vidimo, da so fekalni kanal spustili v meteornega in ga po meteornem Fi 800 peljajo proti Tabram oziroma proti Čičaram. V točki 8 je pa zopet izvedena pregrada, tako da recimo, kadar je malo več padavin, gre to vse preko čez in gre čez to pregrado na mesto tukaj le notri, to gre v fekalni kanal, to pa v meteorni kanal in potem v pišnico na Cotočen Save in pišnice. Tako. Zaključne ugotovitve so v bistvu, če jih beremo, malce drugače tudi priporočila. Ne? Kanalizacijsko omrežje ni v celoti zgrajeno. Do konca manjka še okoli 4 km kanalov. Se pravi, priporočamo, da se zgradi to. Sistem za padavinsko vodo in odpadno vodo nista med seboj povsem ločena. Potem komunalne odplake se bodi si v času dnevnih konic v turistični sezoni, bodi si v obtaljenju snega razrečene ali nerazrečene izlivajo v pišnico na treh mestih. Enako velja tudi za kadar so padavine. Kanalizacija je deloma poddimenzionirana. In pa nekateri objekti, med drugim tudi recimo pralnica hotela Kompas, pa so z odpadnimi vodami priključeni na padavinski kanal, kar ni dopustno. Zdaj, če se še nekoliko ozremo na Mojstrano. V Mojstrani smo pregledovali kanal po Delovski ulici. Tu smo ugotovili, v bistvu nismo ugotovili take vrste nepravilnosti, pač pa samo zračenje na temlem črpališču na začetku Triglavske ceste in pa varnostni preliv, ki nista dopustna in kadar je vode preveč, se to izliva v Savo. Sicer pa je kanalizacija na 8 mestih močno posedena, kot je recimo na tej sliki, kjer je voda kar noter in pa pred črpališčem, to je pa tam, kjer je trafo, domačini to vejo, kje je,
Je pa voda stalno stoji in ko so tole snemali, so morali prav za ta primer vodo izčrpati. Ocenjujemo, da je ta črpališče deluje kot neka občasno, avtomatsko izpraznjujoča se greznica, kjer voda stoji tudi v cevi nazaj in se maščobe se izločajo na steno cevi in velika verjetnost je, oziroma domneva je zelo upravičena, da tudi zaudarjajo. No. In je tudi to. Tle je stvar pač sanacije tega kanala, čiščenja in rednega vzdrževanja. Potem moram še seveda povedati, da delno posedli kanal slabše upravlja funkcijo, se pravi, funkcijo še vedno upravlja, vendar slabše in jo je treba pač kompenzirati z rednejšim in, da tako rečem, tudi dražjim vzdrževanjem. Zaključne ugotovitve za mojstreno sem v bistvu že navedel v prejšnji sliki. To se pravi, črpališče v točki številka 13, to je pri trafo, ima previsoko nastavljeno gladino za pričetek in zaključek črpanja in iz tega črpališča večkrat zaudarja. In črpališče na začetku Triglavske ceste in v križišču z ulico Jakoba Aljaža pa ima zračnik potegnen precej daleč do Save, ki je dost neefektiven, je neučinkovit, usporedno je pa položen tudi varnostni preliv, ki pa ni dopusten. Zdaj, na koncu manjka še cena, ne? Cena, ki je naročnik pričakuje, da jo predočimo. Cena je seveda cena investicije za sanacijo in dograditev vseh teh zadev, ki manjkajo, je podvržena sicer tržnim razmeram, vendar ocenjujemo iz podobnih projektov, ki so trenutno se izvajajo v Sloveniji, da bi sanacija stala okrog 820 tisoč evrov, dogradnja nove kanalizacije pa približno 1 700 000 evrov, kar skupaj znese 2 520 000 evrov. Zdaj, sam sistem seveda ne funkcionira tako, kot bi moral, to ste najbrž že iz predstavitve razvidel, je pa tudi tako, da pri takih stvarih je potem, se mi zdi, najbolj iz tehničnega vidika zgola, ne, da se začne sanirati tam, kjer z najmanjšim vložkom dosežemo največje izboljšanje. To bi bila moja pač logična. Gospod Župan, to bi bilo vse. Hvala, gospod Bogataj. Dragi svetniki, svetnice, občani, ugotovitve so, kakršne so. Prosim, razpravo. Vesna. Hvala za besedo. Jaz bi imela pač eno moje splošno zdaj videnje glede te pravno-poslovne revizije, pa tehnično-pravne revizije. Namreč, kar se tiče pravno-poslovne revizije, mi je zdaj le, en tak bom rekla, malo zaskrbljajoč podatek, da naš nadzorni odbor kot najvišji organ, bom rekla, ugotavljanja smotrne porabe sredstev, ugotovi, da je dejansko občina pri pripravi ustrezne dokumentacije upoštevala veljavne pravne podlage za pripravo predmetne dokumentacije in postopke vodila v skladu z veljavnim pravnim redom. Zdaj, pravno ta komisija, kar se tiče te pravne, je pač ugotovila revizija prva, da občina ne razpolaga s pogodbam sklenjenimi med izbranim ponudnikom in njegovimi podizvajalci, kakor tudi ne z računi podizvajalcev. Zdaj, na eni strani imamo nadzoren odbor, kot najvišji organ ugotavljanja, ki so prav pri ljudskem domu dejansko ugotavljali smotrnost porabe in ugotovili, da je stvar
konkretno povsem transparentna in se sprašujem, komu zaupati oziroma kdo zdaj v tem primeru odgovarja. To je ena stvar. Druga stvar, kar se tiče pa tehnično-pravne revizije, pa menam, da bi bilo prav, jaz zastopam, da so pač zadeve verjetno bile res temeljito pregledane, ampak bi želela še nasprotno stranko mogoče njegovo videnje in bi se mogoče takrat lažje odločila zdaj, kaj in kako v tem primeru, kar se tiče izgradnje. Ne nazadnje, so to stranke, ki so udeležene v postopkih in ki imajo pač vso pravico, da izrazijo svoje mnenje glede nekih revizij. In je tudi prav, da bi svetniki slišali nasprotno stran. Tako da, kar se tiče pa samih teh opravljenih revizij, pa nimam nikakršnih pripomb. Hvala. Hvala, prosim. Jure, želel? Se najprej niti nisem želel oglasiti, ampak 10. julija vidim, zdaj sem si nekaj nazaj pogledal v eni mapi. 10. julija bo 17 let, kar se ukvarjam s to kanalizacijo. 10. julija 1998 je bil namreč v Gorenjskem glasu objavljen ena štiričlanska priloga o izgradnji te kanalizacije. In takrat smo se kot predstavniki civilne družbe prvič resno seznanili s tem, kar se je zgodilo leto dni prej. Leta 1997 je bil na občinskem svetu, to sem si pa nekaj spisal, 30.7. mislim, da sprejet odlok, koncesijski akt, s katerim se je občina, občinski svet, katerega član ste bil tudi gospod Hrovat na listi Slovenske nacionalne stranke, če se ne motim. Pa zakaj to razlagam? Zato, ker takrat ni bilo neposrednega prenosa, saj niti posnetkov, niti interneta, da bi se ljudje lahko seznanili s dogajanji, tako kot se seznanjamo danes. Ba je, da so takrat vsi glasovali za podelitev koncesije, to je bilo v enem članku, ga je napisala Vlasta Felc v delu o referendumu o kanalizaciji, kateri je bil na občinskem svetu leto dni kasneje celo izglasovan, pa nikoli izpeljan. Ampak žal bi bilo zelo dobro, da bi ob gradnji tega kanala bili morda danes tukaj za pojasnila na voljo gospod Bizjak kot takratni direktor javnega podjetja Komunala, gospod Kotnik kot župan, gospa Neda Kovačič kot vodja gospodarstva in gospodarskih javnih služb in pa gospod Kugovojcel kot vodja oddelka za okolje in prostor. Zakaj? Zato, ker že drugi člen akta o odloka v koncesijskem aktu govori o BOT koncesiji, to je Build Operate Transfer, to je, da je koncesijska pogodba, ki je bila podpisana 30.1.1998, podpisana z namenom, da koncesionar sprojektira, zgradi, upravlja in preda sistem čez toliko in toliko let. Takrat smo tudi ugotavljali vse pasti in smo tudi bili proti. Jaz sem bil vsa ta leta zagovornik javne službe in še danes sem zagovornik javne službe, upravljanja gospodarske javne službe. Tudi v tem primeru in upam, da čez leto dni, ko koncesija poteče in je bila pravočasno odpovedana, da boste razmišljali v to smer. Zakaj vse to govorim? Zato, ker je bil ta kanal zgrajen leta 2000. Takrat je zavestno občina zaradi znižanja stroškov opustila gradnjo določenih odsekov in uporabila star mešan sistem. Pa ne samo te problemi, ki so zdaj pokazani in vesel sem, da ste jih na ta način pregledali, zato ker se jih bo moral koncesionar loteti in odpraviti. Problemov je bilo še kar nekaj. Če vam povem samo enega, za katerega vi ne veste, ker ste se leta 2003 oziroma smo se vsi ob neurju ukvarjali z visokimi vodami, tisti, ki ste gasilci sploh, veste, kaj je bilo takrat, 30. in 31. avgusta. Gospod Miklič, tudi svetnik občinski, je mu pa fekalije v kleti. Zakaj? Zato, ker so ob priključitvi hotela nad njim
priključili v ta zaprt sistem vso meteorno vodo in ne samo vso meteorno vodo. Kasneje se je izkazal celo preliv iz vodohrana. Vsa odvečna voda je tekla kar nekaj let na čistilno napravo. Ob gradnji spodnjega dela Borovške ceste, ko je bila zgrajena tudi kanalizacija, se je pokazal, da je bil star kanal, ki je tekel tudi na čistilno napravo, zajet celo izvir, ki je tam za hišem, tisti, ki ste poznate Kranjsko goro, tam ima doktor Najdenov hišo zadej, tam in Židan bo vedel, tam gor je na voda. Tudi tista voda je tekla in tako so se napake odpravljale. Opozoril bom na vse tiste, ki niso priključeni, pa imajo tehnično možnost. Odlok o načinu upravljanja gospodarske javne službe točno določa, kdaj se je dolžen kdo priključiti. In v odloku je tudi določeno, kdo izvaja nadzor, medobčinska inšpekcija in redarstvo. In upam, da bojo uspešni. Moram reči, da ob gradnji tega, to so tehnične zanimivosti, ob gradnji doma Viharnik so se šele priključili nekateri bloki v Čičarah, pa veste, kakšni veliki bloki so. Zakaj? Zato, ker je to večstanovanski objekt, 60 stanovalci in dokler niso vsakega posebej z medobčinske inšpekcije pritisnili, da bo plačal globo, šele takrat so začeli intenzivno delati. Ker ljudje pač, če jih ne pritisneš, se ne priključijo. Je pa to stvar posameznikov. Tudi tehnični pravilnik je bil na podlagi odloka sprejet, tako da so tudi stvari, kako morajo delovati, urejene. Zadovoljen sem tudi to, da se lahko pogovarjamo o pomankljivostih na sistemu. Zgrajenega je v občini Kranjska Gora 74 km kanalov. Nezgrajenih je pa 4 km. Tukaj pa v zagovor nekdanjemu mojemu predhodniku, gospodu Kotniku, ker je marsikatera občina v Sloveniji, ki se danes srečuje z obrnjeno situacijo, da bojo do leta 2017, ko je pa po evropski direktivi potrebno zgraditi celoten sistem, morali to urediti. Tako da sem zadovoljen, da ste opozorili na te pomankljivosti. Pripričan sem, da bomo uspeli v občinskem proračunu zagotoviti v naslednjih letih oziroma v zelo kratkem času tudi manjkajoča sredstva. Za konec pa samo še to, ko smo delali tist pravni pregled koncesije in koncesijske pogodbe, se je izkazal se je to, na kar smo opozarjali od junija 1998, da je bila koncesijska pogodba napisana v nemščini in pa pač prevedena v slovenščino in pisana na kožo koncesionarju. Je bil narejen tudi pregled vseh gradbenih dnevnikov. Delal ga je en študent, Jernej Mrovlje, dokumentacija je na občini, v Excel tabelah, kjer je od gradbenega dnevnika do gradbenega dnevnika vsa tista solata, ki jo je Dominvest kot nadzor dostavil. In glede na gradbene dnevnike in pa tam, ker tam se piše, tam le sem videl, o projektiranem in nezgrajenem kanalu. Mi smo šli takrat pogledati, koliko je bilo dejansko zaračunanega in koliko je zgrajenega. In razlike so dejansko minimalne, tako da to poročilo obstaja. Če so pa napake oziroma netočnosti ali pa zavajajoči podatki v gradbenih dnevnikih, potem je pa treba pozdravil seveda vprašati nadzornika, ki je tiste dnevnike takrat podpisoval. Taga pregleda pa dejansko nismo delali. Žal, danes ni predstavnika koncesionarja, da bi lahko podrobno pojasnil, zakaj so določene stvari narejene tako, kot so, zakaj niso narejene, kaj ni izvedenega. Dejansko odgovarjamo se o parih primerih.
Pa majhen za konc, najbolj me pa zmotila tamle stavba Koroška 8. Mogoče veste, kdo je to stavbo gradil. Če pa taki graditelji niso vedeli, da se je potrebno na kanalizacijo priklopiti, ja pa lepo vas prosim. Hvala lepa. Hvala. Blaž. Hvala za župan. Glede na problematiko, kar sem je kdo bo od občanov, pa v zadnjih 5-6 letih, kar so nas upozarjali, sem pričakoval, da bo slabo stanje, zdaj bo revizija opravila svoj del, ampak tako slabo stanja pa tudi podrazno nisem pričakoval. Zdaj, mogoče nekateri niste razumeli, večina vode teče v pišencov. Name se je obračal zelo velik ribičev, zelo velik posnetkov sem dobil, zelo veliko gledal sem sam osebno naredil, da je temu res tako, imam tudi dve mape gradil, vse je poslikano z datumi, poveste, da tisto, kar arhiviram, pa kar poslikam, imam vedno datum. Kar me pa najbolj zmot, tudi pogodbo sem prebral koncesijsko dvakrat, enkrat čez kolegam, da sem jo večino pogodbe prepisal, ker jo nisem smogel fotokopirati, vendar sem se potrudil, pa sem 4 ure prepisal, tako da sem si tudi tiste člene, ki so me najbolj zanimali, predvsem glede cenika na en komad in kubik in tako naprej, to smo tudi vse obravnavali na sebi občinskega sveta v mandatu 2014. Ker me pa najbolj mot, me pa to mot, da smo mi javno upozarjali na nepravilnosti. Izpostavil bom primer Mojstrana Delovska, kjer smo povedali, da obstaja sum, da so cevi posedene, da ni narejena, tako bi mogla biti, prihaja do izlivo v Savo, 6 dni teče v Savo, potem črpalke se mašijo in tako naprej, da je mešan sistem, da so posedene cevi, da ljudem smrdi in tako naprej. Sklep krajevne skupnosti je bil pred sanacijo Delovske ceste, ki smo jo 2014 tudi potem na novo asfaltirali, je bil na 37. seji 9.6., da člani sveta KSD je Mojstrana pozivajo predstavniki občine Kranjska Gora, da se pred začetkom rekonstrukcije ceste na Delovski ulici v Mojstrani naredi pregled kanalizacije s TV kamero zaradi suma posedanja cevi. Ta CD je bil narejen, tudi mi je bil vročen, mi smo ta CD dali strokovni službi, da ga pogleda, kaj je bilo takrat, kaj so danes revizijske službe posnele, vendar ga na 3 računalnikah niso mogli odpreti, tako da je ta CD neuporaben, vendar se ni pomemben. Mi smo danes videli, da so bile naše trditve pravilne in točne. Kot sem že rekel, sem v mandatu na 6 sejah upozoril na nepravilnosti na kanalizacijskem sistemu in najbolj se mi pa zdi pomembna 20. seja 7.11.2012, ko sem prosil, da naj občina predno se prekine koncesijska pogodba po vseh krajevnih skupnosti in naredi kontrolo pregleda na fekalno kanalizacijo, na kanalizacijo. Tega pač ni bilo narejenega, bil je odgovor, da so zadeve narejeno pravilno, da so glede na standard in vse zakone narejene tako, kot morajo biti. Tudi sam jaz sem predlagal za odlog za napriklop na kanalizacijo, 6-mesečni rok in tako naprej, vendar ne bom našteval. Danes imamo situacijo, ko večina teče v pišenco ali v Mojstrano v Savo. To je največji podatek. Jaz se ne bom vračal nazaj na 98.30.1, ko je pogodba podpisanega, na 2003, zakaj se takrat občinska uprava ali kdorkoli odločil, da smo mi stopili iz mešanega podjetja in s tem zgubili nadzor. Vemo pa, da nadzor je najbolj pomemben pri vsaki investiciji. Nadzor je tist, ki je prvi in na podlagi nadzora so vse investicije potem, a so dobre ali so slabe. To lahko povem iz svojih izkušenj. Tako da, ne vem, kaj narečem za konc, res je, situacija je slaba, zdaj moramo nekako, zdaj tle smo, kjer smo. Na srečo smo dobili zdaj dejansko stanje, kakršno je. Kljub temu, da smo prej 4 leta upozarjali, se ni na tem področju naredilo nič. Še tist, kar smo imeli trdne dokaze, da je temu tako, kar je bilo tudi danes povedan, to bom za Delovsko Mojstrano še enkrat upozoril,
bomo pač mogli odpreti novo cesto in zadevo popravljati, sanirati. Mi ne moramo vsak mesec zdaj tam pridati, pa zlasti kam prebijati. To ne gre, to so stroški višji, kakor bolj da cesto odpremo, zamenjamo posedene cevi in zadevo uredimo, tako da ne bo smrdelo ljudem, to prvi vrsti, ker ljudje plačujejo to storitev in ni prav, da ne smrdi v vetru, snegu, mrazu, kadarkoli, a ne včasih rečemo mehan dol tiši ali pa pritisk in do tega prihaja. Tako da zadevo bomo mogli rešiti, kar se rešiti zdaj da. Videli pa smo tudi na koncu, kakšen je finančen strošek, številka pa ni majhna. Najbolj pomemben je pa za mene ekološki vidik. Mi moramo preprečiti, da fekalije uhajajo v naše potoke. A ne, tako da to je prva zaveza, ki jo moramo rešiti, a ne, in ne mudoma pristopiti k sanaciji tega, da saj uhajal na bo, kaj kamor ne bi smeli. Mi smo le turistična občina, Alpska dolina, mečka naprej imamo zelence, mečka nižji pa vse v pišencu teče ali samo. Tako da, to bilo z moje strani vse, hvala. Replika. Lahko samo eno repliko. No. Preden operiramo vsi skupaj, pa ne glede na to, koliko smo alergični na koncesionarja, pa na samo koncesijo, samo en predlog, dajmo do naslednje seje pridobiti objektiven podatek, kakšen delež fekalnih vod se steka na čistilno napravo Tabre, kakšen delež na čistilno napravo Jesenice, mimo grede, ne vem, koliko spoh obratuje, glede na to, da je v gradni in tam pa dejansko cele Jesenice tečejo zdaj mim, ali pa ne več, no upam, da je že zgrajen, pa da ne bomo tako pavšalno ocenjevali, da večina teče v Pišenco pa v Savo, ker najbrž to pa bi bila Pišenca pa Sava taka, kot je bila leta 2000 pred odprtjem tega čistilne naprave. Mislim, tukaj bodimo toliko objektivni, pa pustimo možnost koncesionarju, da nam ta podatek priskrbi. To je samo tok, drugače pa treba bo še marsikaj investirati. Žiga. To mene je tukaj malo zmot nekaj, ne, da zdaj bomo spet pridobivali podatke od koncesionarja, ki jih je v preteklosti že dal, ampak so bili očitno malo za lase privlečeni. Ne. In se mi zdi to malo ne vrste sprenevedanje. Poleg tega, v preteklosti se v ta problem nihče ni hotel res utakniti, poglobiti in z tega je, bom rekel, ratala ena famozna Pandorina skrinica, ki pa upam, da smo jo začeli odpirati zdaj. Ne? In konc koncev, koliko je bilo že rečen, vsi smo slišali, kaj se dogaja in mislim, da je to treba prekiniti. Vkolikor se tega ne bi, a pa se v to ne bi zakopal, bi najbrž bilo tako, kot je bilo do zdaj. Ne? Vsi pa vemo, da v okolju, v katerem živimo, tega ne prenese. Bodimo odgovorni do okolja, v katerem živimo, cenimo ga, pa nehimo se sprenevedati. Ne? Hvala. Dobro. Gledajte, jaz sem Kajan, pol te Delovske ulice. Lansko leto je sanacija potekala pol leta. Več pol leta je bila cesta zaprta, skopana in videl se je, kakšen problem je na tej Delovski. Vsak gradbenik ve, če talna voda rase približno na leto, meter gor, meter dol, da se nasipne pojstrice ne delajo pri kanalizaciji. Nisem gradbenik, ampak toliko pa vem, da je treba fiksne pojstrice narediti, da so te cevi zaščitene, da voda odplakuje nasipni pesek. Zato so se te cevi posedle in normalno, da ta kanalizacija gre tam, kam gre. Lansko leto smo bili vsi prepričani, da bo tudi sanacija te kanalizacije. Cesta je bila odprta, za izvajalce sem se jaz pogovarjal, ja, se mi delamo samo meteorne vode. Kanalizacija je v redu. Dajte mi povedati, kjera odgovorna oseba je rekla, tisti čas, ki bil primerni čas za sanacijo, da je kanalizacija v redu.
Tukaj imamo še veliko prič, ki smo to na lastni oči videli, da to ne bo v redu, ker kanalizacija ni bila niti malo sanirana. In zdaj se je videl to s kamero točno, kaj se to dogaja. Talna voda odnese vsak pesek in normalno, če ni tam fiksnih pojstric, da ne bojo cevi stale na mestu. Dajte mi povedati, kjera odgovorna oseba bo morala za to odgovarjati. Mi smo se zdaj pogovarjali samo v Delovski ulici, kjer pa so še ostale. To je samo en segment v moj strani, ki je dolg mogoče 200 metrov. Toliko bi jaz imel. Hvala. Branka? Moje mnenje, to ni tehnična zanimivost, to je katastrofa. Finančna pa ekološka. Finančna za 2,5 milijona. Ja. Ekološka. Se to ne moreš verjeti. 20 let sem se tudi malo ukvarjala s kanalizacijo. Veliko Kranjsko Goro se je zrisala, samo pa to gledaš, pa ne moreš verjeti. Samo toliko. Hvala. Bogdan. Ja, hvala za besedo, župan. Najprej bi se zahvalil gospodu Bogataju pa gospodu Mežanu za vso delo, ki ste ga upravili, pa za izčrpno poročilo. Po mogoče v kakšnih drugih razmerah bi bil poročila malo bolj vesel, ampak glede na to, da ste zadevo, mislim, še malo celofan zavil, oba veva, da so zadeve mogoče še hujše, oziroma gre za 7 km pregledanih vodov. Druga stvar bi jo rad izpostavil za pogum pa korajža županu, da se je lotil te revizije, da se je v bistvu v to kislo jabolko ugriznil. Ne na zadnje smo se v prejšnjem mandatu, pa še v mandatih prej prezadevali, da pridemo do neke jasne slike ali pa saj poprečne slike, kam investicije v kanalizacijski sistem gre. Danes imamo, bom rekel, 7-kilometrsko sliko, če lahko opozorim oziroma opredelim to predstavljeno. Zdaj, tukaj so bili, bom rekel, navedeni razni, bom rekel, izgovori, pa predlogi, pa za 10 let nazaj, pa za 12 let, pa nismo, pa smo. Vsi ti, bom rekel, razlogi, pa izgovori, pa to so danes vredni 2,5 milijona evrov. Tako da, če ne bomo ti na to v bistvu ne zazvoni rdeč alarm, je to 2,5 milijona evrov. Na teh 2,5 milijona evrov se pa navezuje ogromna okoljska katastrofa. Tako jaz to vidim. To je okoljska katastrofa onesnaževanja Pišence, reke Save. In ta katastrofa je vredna 2,5 milijona evrov in to ne bo danes vsakmo, ko bo tukaj vstal od mize jasen. In to zavest ne nese domov, da je to 2,5 milijona evrov za 7 kilometrov pregledanih vodov. Ena stvar, ki je zelo pomembna. Druga, izstopili smo iz nadzora v podjetju, ki je gradil našo kanalizacijo. Najbrž je bilo že takrat jasen, zakaj smo izstopili. Samo predvidevam. Pogodba nima člena, ki omogoča, da občina oziroma podeljevalec koncesije uveljavlja garancijo. Še en zadetek, ta prav, res. Se pravi, podpisujemo pogodbo, v katero vrednost bo, ne vem, 8-9 milijonov evrov, brez tega, da lahko občina uveljavlja garancijo. Mislim, da v dobrem gospodarju tukaj preveč besed. Kamne se pa ljudje priključujejo, gospod Žerjav? Ja, verjetno se bi radi priključili na sistem, ki deluje. Ne na nedelujoči sistem. Tako kot jaz pa vi, so se priključili v dobri veri na sistem, ki ne bi deloval. Za ta sistem so plačala priključnino. Tisti, ki jo niste se omenili, da postavlja in seznam. Danes jim pa razložimo. Razložimo jim to. Da so se priključovali v dobri veri, da bojo skrbeli za okolje v naši občini, ki se hočemo jeti turizem, pa zadeve pelati naprej, zato da bo vsem tukaj dober v našem okolju. Smo kam? So se priključovali v dobri veri, zato da bo tekla zadeva v Pišnico pa v Savo. Mislim, ni fair, da zdaj o temu govoriva, da je to naloga nas tukaj, da koncesionarju razlagamo, kamor je biti odpadne vode spelane. Ni. Koncesionar je v skladu s projektom točno jasno vedel, kaj dela in zakaj to dela in zakaj ne dela. Možnosti, da bi to midva ugotovila od 2002 do 2015-2014, je bilo pa veliko več, kot jih je danes lahko tukaj naštejo. Se pravi, 12 let možnosti ste imeli vsi skupaj ali pa smo imeli, da bi naročili nekaj tazga, kar smo danes videli. Smo imeli. In če bi to naredili 2005, bi bila mogoče škoda, ne vem, 200 tisoč evrov ali pa še manj.
ker se je pa to množil, pa šlo naprej, pa imamo danes tak znesek, pa še enkrat ponavljam, gre za 7 km. Za 7 km, nisem zaključil, prosim. In še ena stvar, v pogodbi je prišlo do zmotnega izračuna in s tem seveda posledično temu poddimenzionirane kanalizacije. Mislim, nekdo, ki pripravlja projekt, se je v izračunu zmotil in pač na podlagi tega je prišlo do tega, da je kanalizacija poddimenzionirana. In zdaj vsi skupaj, jaz bi še enkrat prosil, no, da se pač usredotočimo na to, pa začnemo iskati rešitve, da zadevo saniramo. Saniramo na ta način, da bo strošek za naše občanke in občane čim manjši. In še ena stvar, ki ste prej bral tamle z računskega sodišča, zadevo, ki je objavljena kot javna informacija, treba je jasno povedati, ali občina iz proračuna plačuje koncesnino, ali je to garancija za kredit, ki ga je prejel koncesionar. To bi res pričakoval, če ste dobro prebral ta poročil, boste vedeli, zakaj gre. No, v redu. In to prosim, da poveste, se pravi, občina ima še po koncesijski pogodbi dva obroka. Kaj sta ta dva obroka? Koncesnina, obveznosti do koncesionarja ali garancija za bančni kredit. Jaz se zahvaljujem za besedo in bom tudi tukaj končal, če bom pa izvan. Jaz bi samo to rad, da takih slik v bodočnosti v naši občini ne bom več gledal, da ne bodo tekle takele odplake v reko Savo, pa takele, ki so vse dokumentirane. In govor, da nismo vedeli, da obstaja problem, je majhen za lase privlečen. In zdaj, ko smo pa videli to poročilo, lejte, je pa vsem jasno. Zakaj pa danes koncesionarja ni, ne vem, tukaj je bil obveščen, vendar jaz ga tudi pričakujem, pravzaprav si želim tudi soočenje z njim, ker enostavno največ odgovorov ima pa on. Hvala. Hvala. Lahko replika, glede na to, da sem bil omenjen. Replika? Ja. Žarjal. Hvala lepa. Prvo, jaz sem prvi med tistimi, ki smo opozorili, da koncesionar ni prava stvar. Drugo, koncesijsko pogodbo je podpisal gospod Kotnik 30. januarja 1998. Z vsemi slabostmi te koncesijske pogodbe. Takrat, če bi šli nazaj, jaz imam dosje še od takrat spravljen, marsikaj je noter. Zavestno so se odločili, da ne bojo zgradili novega kanala od Jasne do Železniškega mosta. Takrat so se odločili zato, ker ni bilo dosti sredstv. Kaj plačuje občina iz proračuna? Občina iz proračuna plačuje kapitalske stroške, ki bi morali biti v ceni storitve, pa je pravzaprav to subvencija, tako kot smo plačevali v zadnjih letih tudi subvencijo za odvažanje oziroma odlaganje odpadkov. Ampak kako je prišlo do tega? Tudi garancija za kredit, ki ga je najel koncesionar, je šla s strani občine. Še več, ko smo prevzeli vodenje občine, se je izkazal, da je bilo takrat za 1 milijon evrov, oziroma, da ne bom tukaj me ne držati za besedo, lahko je bilo 1 milijon mark, ker je bilo to leta 2-3, več izgrajenega, kot pa je bilo plačanega. Zato je bilo takrat, če greste pogledati občinske seje iz leta 2003, sklenjeno tudi refinanciranje na občinskem svetu, kjer je bilo potrebno zagotoviti dodatni 1 milijon evrov. Ta kredit je bil najet strani koncesionarja pod, mislim, da zelo ugodni pogoji, ker je vezan na Euribor. Vse napake, ki smo jih zaznali, smo od koncesionarja zahtevali, da jih sprotno odpravlja. Seveda je bilo pa potrebno graditi tudi druge stvari. Ampak še enkrat, koncesionar je prevzel izgradnjo, projektiranje, izgradnjo, upravljanje in pa prenos sistema. In v koncesijski pogodbi je tudi člen, da je pred potekom koncesije potrebno sistem pregledati in narediti primo predajo. Jaz upam, da je ta pregled že prvi korak v to smer, da bo pregledan celoten sistem in da bojo vse te nepravilnosti ugotovljene. Pa mislim, da jih ni toliko, kot kar zdaj o njih govorimo, ampak to pustimo koncesionarju, pa pustimo to razpravi. Meni je zelo žal, da ga ni tukaj, ker
Zadnik bi si želel, da tukaj le izpadem kot nek zagovornik koncesionarja, to pa res mislim, da sem jaz tisti zadnik, bi si tega želel. Ampak še enkrat ne mešajmo jabolk pa hrušk. Ne se posmehovati, prosim. Ne mešajmo jabolk pa hrušk. Nezgrajeni del, to je pravilno ugotovitev, če sem prav razumel, se upravičujem, nezgrajeni del je vreden 2,5 milijona. Tisti del, kjer so danes mešani sistemi, ker niso bili zgrajeni, morajo pa biti zgrajeni. To nas čaka, se to vsi vemo. Samo. Najprej moramo poskrbeti tudi za to, da bomo skozi naš nadzor poskrbeli, da bojo vsi tisti, ki se lahko priključijo, priključijo na ta sistem. Tako da, kar se tiče same koncesijske pogodbe, bi bilo zelo dobro takratne akterje vprašati, kaj pomeni bot koncesija. Kar se pa tiče tega tako imenovanega kredita, leta 2004 je Računsko sodišče ob pregledu občine ugotovilo, da občina ni zadolžena. Pa čeprav posredno to pomeni, da smo bili prisiljeni v zadnjih letih, to je 12 letih, plačati kapitalskih stroškov v vrednosti preko 5 milijonov evrov. Pomislite, če bi 5 milijonov evrov morali v zadnjih 12 letih pobrati od prebivalstva te doline. Ob koncesijski pogodbi so bile podpisane tudi cene izvajanja storitev. Podpisane so bile cene. Kako visoke so morale biti te cene leta 1998 ob podpisu pogodbe, se zavedajte danes, ko te cene še zmeri zdržijo. Tako da kakšnega gospodarne odločitve z takratno izgradnjo oziroma podpisom koncesije ni bilo, pa čeprav je bilo 25% far sredstv, saj noveden ni napovedovalc prihodnosti, ampak vemo, da se v zadnjih letih skozi kohezijska sredstva lahko gradijo sistemi tudi s 85% sofinanciranjem. Ampak mi smo bili postavljeni pred dejstvo, pred izgrajen sistem, pred neplačan kapitalski vložek oziroma te stroške in imeli smo samo dve možnosti. Ali da... Repliko, prosim, bom prekinil, ker to hvala je lepa. Nastopanje. Hvala lepa, ampak samo še to imeli... Replike imamo v statutu omejene na 3 minute, mislim pa, da so to zdaj no. Izvajanja, presegajo okvire replik. Replike, Jure, mislim, da se zavedamo, kaj so replike, kaj so pa samo govori. Hvala lepa. Prosim. Poglejte, jaz imam eno repliko. Gospod Žerjav, 2002 ste na predvolilni kampanji v Mojstrani obljubili tehnično, finančno poročilo. Revizijo. Revizijo in tako naprej. Tudi poročilo. Od tega ni bilo nič. Vaščani so preko svojih krajanov pa članov občinskega sveta opozarjali na ta problem. To je bilo lih tako, kot bi v dolini vrat upil, pa bi odmev slišal. Poleg tega imam jaz slabe izkušnje, sem se dvakrat prijavljal na direktorja komunale, ki sem dal pod prvo točko program, kakšen naj bi bil, revizijo poslovanja izbire koncesionarja. Pri prvem mandatu nisem uspel, pri drugem mandatu, pri prvem mandatu nisem šel na psihofizičen test, je bil gospod Bizjak izbran, jaz pa nisem šel na tist psihofizičen test. In že po tistem jaz vidim, da ob tej reviziji pa ob tej izbrani koncesionarski pogodbi ni bilo čistih poslov. Jaz bi prosil, kdo bo odgovarjal za vse te anomalije, kako bomo prišli pred občane, da vse to jim razložimo. Jaz sem zelo dobro poslušal poročilo, kakšna naj bi bila sanacija. 2,500 milijona nedogajenih. Tist mi ni toliko ni motiv. Ampak 700,000 evrov sanacijo za obstoječek že funkcionira. Kdo bo to plačal? Kdo bo za to odgovarjal?
S tem bomo obremenili zdaj občino Kranjska Gora, ljudje bojo rekli, ja hodil, ja si smo priključitev že plačali. To so težke, odgovorne zadeve, ki bi morali tudi pokazati na določene ljudi. Toliko sem jaz. Daš, replika. Ja, hvala. Da samo še en pojasnil bom dal. Jaz sem že večkrat rekel, ne? Pomembno je, da se pogovarjamo, še bolj pomemben je, pa da se slišimo. To je posod in v poslu in na seji občinskega sveta in doma. Ampak vidim, spoštovani Jure, da vi, mi govorimo, vi pa naslište. Pač, vi govorite v nadzoru, v mandatu 2-2-2-6-2-3 bila pa podpisana pogodba, kjer smo mi prodali lasniški delež in smo izgubili nadzor. Komunala je prodala lasniški delež. Ja, ampak vse vemo, kako gre, kdo je večinski lasnik komunale, a ne, vemo, kaj je župan, kaj je direktor komunalne direkcije in tako naprej, samo to samo ne bo. Samo upozoril bi, Jure, replika je bila porabljena. Tudi, če so strasti, razumete, prosim, da danes pripeljamo debato o zelo pomembni točki in zgodbi naše doline v zadnjih 16 letih do konca konstruktivno, pa da Blaža pustiš do konca povedati. Hvala, župan. Vajte, že večkrat sem izkočil besedo, Jure, in bi bilo res dobro, da 39. člen poslovnika občinskega sveta preberete, kjer lepo piše, za red na seji skrbi predsedujoči. Na seji sveta ne sme nihče govoriti, dokler mu predsedujoči ne da besede. Mislim, da je ta člen zelo pomemben za vas sploh, ko sem meni in županu in sem skačati v besedo. Tako za v bodoče imamo to poslovniko, se nisem jaz to spomnil, ampak sem ga sprejel na občinskem svetu. Hvala. Ja, zdaj bi jaz samo to rad povedal še, a ne, zdi se mi fair, da danes omenjamo bivšega župana, gospoda Kotnika. Mi smo imeli dosti časa, da zadevo rešimo, samo zadnje 4 leta. Nam zdaj za pregled zmanjkuje časa in denarja. Takale revizija, prvič ni pocen, drugič ogromen časa porabimo, a ne, tudi promet se takrat ustal na tista konca, kjer se ta zadeva izvaja. To ni tako nastavljeno, kot bi eden na list papirja napisal, izvaja se revizija. Je pa res, da smo do teh podatkov prišli, pa kar se mi je najbolj zdi pomembno, mi moramo ustaviti osneževanje, nič drugega. Denar bomo zdaj, upajmo, da dobili od tistega, ki vemo, to je gospod Jože rekel, eden bo mogel za to odgovarjati. Vsi vpleteni v tej zadevi bojo mogli prevzeti objektivno, subjektivno, kot tudi moralno odgovornost. Vsaj jaz mislim, da bi bilo prav, da to nekdo prevzame, glede na vse, kar smo danes slišali. Kar se mi pa najbolj zdi pomembno, se pa zahvalil vsem tistem občanem, ki so nekako pripomogali, da smo do tega poročila prišli, da tist, kar smo mi 4 leta govorili, ni bilo uprazen, ni bilo izmišljen, ni bilo tako, da sem jaz prstjen na seji, da smo prišli do novega župana, prišli tudi do te revizije, da to ustavimo, ta črni istok, a pa divji istok v Pišencu in naprej tudi v Savo. To je zame najbolj pomembno in to je bil zame največji zdaj cilj, kakor ga moramo zdaj doseči v bližnji prihodnosti. Hvala. Hvala, še dobro. Župan, lahko jaz dobim kot predsednik nadzornega odbora? Ne. Sem bil izvan za to. Ne. Ni danes, ni... Zdaj mi pa na bolj nasej, bo pa težko pojasniti. Lej, pismeno, prosim, predsednik. Ne, neki bomi so bili izraženi, samo da tega. Pismo, prosim, do naslednje seje pa... še kdo mogoče? No, če ne, bi jaz zaključil tole točko. Lejte, smo leta 2015, junija, imamo še eno leto pa pol do izteka roka, ki nam ga je postavila Evropska unija in sicer za odvajanje odpadnih voda v zaprtih sistemih. Obenem bi se še enkrat zahvalil gospodu Bogataju za revizijo. Pa Plavčku. Smo leta 2015, en let pa pol, kot sem rekel, nas še loč do tega
do tega datuma, ko se iztečejo vse možnosti in ko bomo mogli imeti v celi Evropi zaprte sisteme, tudi Kranjska Gora ne bo izjema. Lejte, prav ena od teh stvari, zakaj sem jaz kandidiral za župana, je tudi moja ekološka zavest, ker sem videl, da kljub vsem razvoju Kranjske Gore, kljub vsemu trudu prebivalcev, pač ljudi, ki so opažali te nepravilnosti v delovanju kanalizacijskega sistema, da se jih ni uslišal. Res je problem največ na velikih potrošnikih, se prav, prav zato, kot ste pač že sami opazili, je bila narejena revizija na področju Kranjske Gore in Mojstrane. Vsi veste, da je ena pralnica hotela Kompas ali hotel Kompas, pa hotel Larix, kot ste videli, pa najbrž še precej drugih hotelov, povzroča veliko večje onesnaženje kot 30 vasi podobnih, kot je Podkoren. Zato se nismo osredotočali, kjera troprekatna greznica ni čist diht in ni priklopljena. Mi smo se osredotočali na glavne probleme te Kranjske Gore. Mi smo pač prijemali opozorila, da so hoteli nepriklopljeni. Na to so bila opozarjena pristojne službe na občini, ki se na to niso odzivale. Vsi so vedeli pač, da je problem veliko onesvežovanje v Kranjski Gori prisoten. Vsi so vedeli za hotel Kompas, za Larix. Šele ko se je revizija razvila in ko je začela naša ekipa oziroma revizorska ekipa po Koroški se približevati hotelom, smo dobili od koncesionarja SHV dopis z besedilom, da je nadzorna oziroma terenska ekipa SHV ugotovila, da je hotel Kompas nepriklopljen in da teče v staro kanalizacijo in v vodotoke. To je bilo pred 14 dnevi. Ta dopis je Jure želel videl en prvih. V glavnem, glavo smo tišali v pesek, zadevo smo poznali vsi, tako upleteni, odgovorni, tako kot javnost, laična, strokovna. 3,7 milijona smo v teh letih občani prispevali dodatnih sredstev za izgradnjo kanalizacijskega sistema. 3 milijone smo dobili od Evrope za nepovratna sredstva, sredstva FARE. 7 milijonov smo plačali teh sredstev, ki smo jih v bistvu garantirali z svojim premoženjem za kredit SHV-ja. In vse to znese 14 milijonov evrov. 14 milijonov evrov za to, da tečejo vsi glavni porabniki v vodotoke leta 2015. To si občina Kranjska Gora ne bi mogla privoščiti pod nikakršnim vodstvom. In še enkrat vam povem, to, da vodstvo ni z rokam odpiralo jaškov, da ni kontroliralo sistema kanalizacije, je za mene preslab izgovor. Jaz mislim, da dober gospodar, če se mu doma zamaši školjka, si nadane rokavice, če jih pa nima, pa tudi brez rokavic spuca, da mu ne teče po celem stanovanju. Ampak to je bilo tukaj povsem drugačna zgodba. In jaz mislim, da s tem, k se ni prekinal pogodbe, k se ni naredila revizija, a je to leta 2004, ali 2006, ali 2008, ob teh množičnih opozarjanih ljudi,
ribičev, naravovarstvenikov, da je to ekološki, gospodarski, moralni kriminal, mislim, da mora biti sankcioniran, in jaz kot župan obljubljam, da se bom zauzemal za to, da če ne drugač, da bomo te pač upletene ljudi pripeljali tja, kamer jim paše. Hvala. Pod to točko bi sprejel seveda še sklep, ki pač potrjuje, da se je občinski svet občine Kranjska Gora seznanil s poročilom revizije obstoječega kanalizacijskega sistema, pa prosim, če glasujete v predlaganem sklepu. 16. Hvala. Prehajamo na 13. točko, vprašanja in pobude, pa bi kar prosil. Joža. Krajani krajevne skupnosti Dolnji Mojstrna imamo eno željo ali pobudo, da se upravi ustrezni tečaj uporabe spodbujevalnika v slučaju zastoja srca, ali pa da se po občini Kranjska Gora pošle vsem gospodinstvom kratke napotke uporabe in kje so lokacije omenjenih aparatov. Vemo, kakšen primer je bil pred kratkim. Hvala. Mnenje bomo posredovali in predlog strokovnim službam na občin. Bi prosil eno, pol pa Tjašo. Ja, jaz poročam, da bi sej krajevne skupnosti Podkoran, in sicer o temi, kateri je bila že na prejšnji seji omenjena, to je bila naselitev beguncev na bivši mejni prehod Italijo. In sicer, ker nameravajo begunski center pač umestiti v turistično okolje, za večino krajanov pač nesprejemljivo, se člani krajevne skupnosti bojijo, da bi lahko prihajalo do incidenta oziroma ten med begunci in pa krajani ali pa turisti. Glede na to je krajevna skupnost Podkoran, pač se jim zdi, da je ta problem resen in na podlagi razprave so sprejeli sklep. Svet krajevne skupnosti Podkoran daje pobudo županu občine Kranjska Gora, naj v slučaju naselitve beguncev na omenjeno območje poskuša zagotoviti večjo prisotnost policistov na območju Kranjske Gore, Podkorane in Rateč. Hvala. Podoben sklep je bil že oziroma predlog, je bil meni posredovan že tudi na seji oziroma na zboru krajanov v Ratečah, tako da to vzamem na znanje in bomo posredovali pristojnim službam, tako da v primeru naselitve se bomo pač z ustreznim aktivnosti vključili k realizaciji tega predloga. Hvala. Tjaša? Jaz bi sam nakratko v imenu občanov Belce prosila za pregled delovanja bivšega podjetja Puh ob mostu levo, ker se povzroča nenormalen hrup. Hvala. Hvala. Matjaša, jaz sem bil o tem že obveščen, bil sem že tam, pa kot sva že sama dorekla, takrat ni bilo vidno nobenih aktivnosti, bomo pa naše službe pozvali oziroma prosili, da proučijo ta objekt in samo delovanje, namembnost in pač ustreznost tega. Ja, in mogoče predali tudi ustreznem inšpekcijskem službam, če bi se pokazal, da je kaj nepravilnost. Žiga? Jaz bom imel odbor za gospodarstvo dal pobudo, da bi se gradivu za občinski svet pač ponovno dodala preglednica, ki kaže na to, v kateri fazi so posamezni projekti, ki jih pač občina odpele naprej. Čisto informativno. Ja, tudi dober predlog. Mislim, da se sicer te preglednice po posameznih službah v občinski upravi tudi vodijo. Bom pa seveda to jaz dal še dodaten predlog tem, ki tega ne
uresničujejo, tako da bo tudi odbor za gospodarstvo seznanjen. Prav naši vodji nadzora sem naročil, da se naredi preglednica teh tekočih investicij in v sobi od Monike Lichtenegger bo prvič taka preglednica vseh projektov, ki se vodijo in ki imajo nadzor neposredno čez občino. Tako da v drugih službah bomo pa podobno pač predlagali, pa bo resno to zjutraj se z službami tudi pogovorili. Hvala. Super. Sonja? Na meni smo to v zakonu o gradnih skupnostih iz Nemastega vsi, jaz sem ga Juroš poslal. Tam v sedmem členu, se mislim, da imamo mi pravico poslati pripombo, ker sedem člen govori, da sodeluje agrarna skupnost, ni pravna oseba, ima pa sposobnost biti stranka v sodnih, upravnih in drugih razen davčnih postopkih. To pa nam, mislim, čist nič ne pomaga, ne? Ker to je bilo, zato so rekli, da bojo spremenili, da bojo agrarne skupnosti lahko bolj delovale s tem premoženjem. Zdaj pa, če samo dam primer, da recimo to pomeni, da če agrarna skupnost Gorski reševalni oddaja prostore v najem za 20 evrov, mora računovodkinja teh 20 evrov razdeliti na 185 upravičencev, spisati 185 rek obrazcev, kar je pa strošek minimalno 2000 evrov. Ano? Za 20 evrov izplačila je strošek računovodski tak. Če lahko, jaz ne vem, mogoče, če bi direktorca to še pogledala, pa če bi to pripombo probali. Je pa agrarna rata, če sodelovala pri temu, ampak zgleda, da ni prišlo, da niso nas slišali. Hvala, bojo, bi mogoče resno odgovorilo. Kar se tega tiče, sva že govorila o tej problematiki, ja, pa sva rekla, da ne krajivna skupnost da ta predlog ali pa vsaki posamezniki ali pa mogoče agrarna skupnost sama, je tako vse en formalno, kdo ga da, je pa to sigurno problematika, ki bi bila za predebatirati pa za odločiti se tudi na državnem parlamentu. Če bo tam sprejeti, nobene spremembe. Ja, ampak to ni pristojnost občinskega sveta direktno, ampak bolj zainteresiranih. Ne? Bomo pa proučili, seveda pa pomagali tukaj pri tem predlogu na vsak način. Tako sva že rekli, vse o tem sva že govorili in to sem rekla, da bom pomagala. Hvala, ima še kdo kaj? Blaž, pa Joža. Ja, hvala za besedo, župan. Jaz bi podal samo dve informacije. Na zadnji seji je gospod Jože Dožan omenil glede poškodbe na kolesarski stezi. Pa tudi povedal bi tudi, da smo že del časa obravnavali problematiko z elektroskrbo v Radovni in smo se 3.6. s predstavniki elektrogorenske in s predstavniki krajevne skupnosti, tako s predsednikom kot s podpredsednikom, oba sta bila prisotna Franci Koležin in Izvor Podgornik, to zadevo obravnavali. Predstavniki elektrogorenska so povedali, da se v letošnjem letu ta zanka do Oblaka naredila, tako da bo, kar se tiče elektroskrbe v Radovni, končno zadeva urejena. Predstavili smo tudi poškodbe na kolesarski stezi, ki so se zgodile pri montaži stebrov, tako da zadolžili smo podpredsednika, da je z gospodom Marjanom Ireletem upravil ogled, na podlagi česa bomo zdaj tudi nekako do skupaj se odločili, katero odsek pa na kakšen način bomo zadevo sanirali. No. Tako da zadeve smo speljali, pa jaz upam tudi, da bo tudi ta sanacija zdaj, da bo dobro zaključena. No. Hvala. Hvala, Žoža. Turistično društvo Dolje Mojstana sprašuje podžupana, kakšna je situacija pri čiščenju bivšega kopa. To smo zadolžili za neko dokumentacijo in bi zdaj radi videli, koliko je ta deleč, ta informacija, ker vemo, da je ta firma nehala obratovati, svinarija pa smeti so pa obstale, zato bi pa prosil, kakšna je kaj nova informacija v zvezi s tem. Pa bi prosil kar podžupana, če je kaj novega. Ja, vejte, mi smo sprožili vse postopke na vse inštitucije, prijavili smo na vse možne načine, kar jih je.
Ne, in jaz upam, da bojo zdaj organi na pravo svoje in da se bo zadeva sanirala. To je zdaj edino, kar lahko povem ta trenutek. Prijava smo na vse možne inštitucije, tako na okolje in prostor, kot inšpektorje, našem inšpektorje. Tako da jaz upam, da se bo zadeva premaknila, pa da se čim možnem krajšem času to zadevo uredi. Hvala. Blaž? Jaz bi sam povedal, ki je že prej rekel pobudo davno za tečaj temeljnih postopkov življenja. Te tečaje so se izvajali, mislim, do leta 2014 po vseh krajih v občini. Bili so organizaciji gasilcev, predal je samo Cuznar, predal je zelo kvalitetno. No. Tudi vse to, kar ste dal pobudo, je bil pa zelo slab obisk teh krajanov, tudi na Dovjem. In mislim, da v moj stran pa največ je po tega. Tako da, to se je že izvajalo, smiselno bilo pa ponovitno. Hvala, Blaž. Tjaša? Imajo govorno navodilo. Ko se ga pa odpre, pove, kaj moraš narediti, kje moraš narediti, vse je slikovno obrazloženo, tako da tukaj res nimaš kaj faliti. Prej pomagati, kot pa karkoli škode narediti. Ne, ne moraš. Točno primer, kako so oživljali pokojnega Kersnika. Ljudje so zmedeni, v tistem trenutku ne znajo poslušati, ne znajo aktivirati te zadeve, dajmo ene kratke napotke vsakmo poslati na gospodinstvo, pa zadeva rešena. Se vidite, da je bil dejansko slab obisk, ljudi niso prišli na te zadeve, pa pride do situacije, pa nazna do pene reagira. Mogoče je dober predlog, pa bi Uroš si tole pribeležil, pa tudi to spelal, pa v Gornjesavca napisal in s tem obvestil več ali manj vse občane naše doline. Zdaj, če nima še nobeden več... Dobro, a ima še kdo pod vprašanja in pobude, drugače bi jaz informacije začel. Lepo bi vse svetnike pa svetnice povabil v petek ob 9:00 v sejno sobo. Imamo okroglo mizo o Triglavskem narodnem parku, upravljalski načrt in sprememba zakona o TNP-ju. Tukaj se je naša občina aktivno vključila. Sicer je nosilc te akcije oziroma te celotne pobude občina Bohen. Iz občine Bohen imajo koordinatorja, ki bo k nam tudi prišel zadeve predstaviti. Kot veste, ima občina Bohen zelo velike probleme z območji v Triglavskem narodnem parku. Tudi občina Kranjska Gora ne kot druga, v bistvu občina z drugimi največ prebivalci in seveda tudi enem največjem površino v Triglavskem narodnem parku imamo veliko problemov od Radovne preko Martuljka do Vršiča pa izgradnje centra RTC, kjer se zatika zaradi meje na Vitrancu v nadaljevanju proti Planici in tako, da bi bilo vse vaše pobude tako strani svetnikov, vaših prijateljev dobrodošle. Obveščene so vse te skupine, na kjere se to najbolj nanaša, od planincev, lovcev, agrarnih skupnosti, kmetov, planinskih društev in pač upam, da bo odziv velik. Upam, da bomo tudi uspeli z nam pač nujnimi predlogi, da se v območju Triglavskega narodnega parka tudi na našem območju zadeve uredijo. Če ima še kdo od občinske uprave mogoče kakšne informacije, bi prosil. Drugač pa ura je 20:17, in s tem zaključujem 6. sejo občinskega sveta. Želim vam lepe počitnice. Seveda, če ne prej, se vidimo na seji avgusta na Kredarci, ki
kjer bomo pač obeležili oziroma proslavili 120. letnico Aljaževega stolpa, ki je tudi seveda dan, ki se upada z našim občinskim praznikom. Trenirajte!